večer, hvala, da ste tukaj. Moram reči, da sem od zadnjič kar napredoval, mi je veliko lažje tu pred vami, zadnjič sem imel malo treme na začetku. Predvsem nisem bil čist prepričan, a bom uspel program speljati v tistem času, ki smo si ga zadali, tako da ste videli, da smo šli malo čez, ampak je tehnologija pač verjetno sodeluje gor z nebesi in se je nekaj pokvarilo, tako da smo morali nehati. Kar nekaj pošte sem dobil po tem predavanju zadnjič in sicer največ tistih, ki ste mi pisali, me sprašujejo o Axis Mundi. Torej, Axis Mundi vam ni bila čisto jasna, tako da bomo danes to ponovili in Bo. Danes bomo ponovili Axis Mundi, še enkrat jo naredili praktično, tudi za tiste, ki prvič niste bili prisotni. Kaj je tukaj nejasnega? Nejasno je, da mnogi od vas se sprašujete, ali delate pravilno in ali kako boste vedeli, da to deluje. Kako vedeti, da to deluje, preprosto ne morete vedeti, dokler ne delate nekaj časa. Nekomu to takoj rada, spet drugi mora dalj časa delati. Vedeli boste po učinkih. Sam postopek je popolnoma nepomemben, še enkrat, za tiste, ki ste razmišljali, ali pravilno delate. Pomembni so principi, povezava zgoraj, spodaj. Torej, samo to je pomembno. Lahko bi začeli tudi od spodaj. Lahko bi začeli od zgoraj danes, pa jutri nadaljevali od spodaj, pa rekli, naj po jutrišnjem začne delati. To se vam že zdi malo čudno, ne? Ampak tudi tako delujejo energije. Energije popolnoma sledijo naše misli, našim odločitvam, manj pa željam. O tem bomo pozneje povedali, ne? In za tiste, ki ste tukaj prvič, Axis Mundi je edini zastojen vir energije v tem našem svetu. Torej, ta energija je vedno na voljo. To je energija absolutnega, torej že po sami definiciji močnejše energije ne more biti. In ko se predamo tej energiji, ko se povežemo, torej, ko smo odprti navzgor in se prizemlimo, takrat steče močnejši pretok energije, informacij skozi nas, kot sicer. Mi smo sicer povezani v Axis Mundi, ker drugače ne bi bili živi, če ne bi bili povezani z absolutnim in prizemljenim. Vendar, če to delamo zavestno, takrat je energijski pretok močnejši. Kaj pa moti ta energijski pretok, tudi če se povežemo? Torej, vsaka sebičnost, vsaka agresija, vsaka užaljenost, strah, jeza, ljubosumje, tudi če nekdo ne verjame, da to deluje, ravno tako zmanjšuje. Torej, zmanjšuje pretok energije. Eno od vprašanj, ki sem ga dobil po mailu, je bilo tudi v tem, da kaj pa, če ne verjamem v to? Nič. Torej, nič se ne zgodi. Torej, če ti to v to ne verjameš, potem se pač zgodi tisto, kar se zgodi samo po sebi, po naravi stvari, po skladu z biološkimi zakonitostmi in našo evolucijo. Torej, popolnoma nepomembno je, ali nekdo veruje ali pa verjame v to ali pa ne. Torej, z vidika celote je to nepomembno. Z druge strani pa sprašujete tudi drugače, teh vprašanj je bilo pa več in sicer, kako prepričati družinskega člana, da se odpre za to in da začne verjeti, da to deluje in da začne delati na sebi. Nikako. Torej, ne da se ga prepričati preprosto iz tega razloga, ker če nekomu vsiljujemo nekaj, potem nas ne bo slišal. Sliši nas edino takrat, če nas vpraša za mnenje in mu razložimo. Sliši edino takrat, če vidi, da je vam pomagalo, pa morda tudi on zastriže z ušesi,
pa praša, kaj pa to je, jaz bi tudi morda probal. Drugače se pa prepričati nekoga ne da. Jaz se zavedam tega problema, še iz časov, ko sem delal terapije, ker so mnogi prišli na terapijo in bi potem radi pripeljali še partnerja, otroka, starše, preprosto, ker mislijo, da oni to potrebujejo. Vendar, če ti misliš, da nekdo od tvojih to potrebuje, to še ne pomeni nič. To samo pomeni, da morda res potrebuje, vendar, če mu boš to vsiljeval, se bo zaprl, bo še manj verjetno, da bo začel delati na sebi, torej moraš ga pustiti. Ja, pa kaj, če bo umrl? Pač bo umrl. Torej, jaz imam tu zelo razčiščene te pojme. Če bo umrl, bo pač umrl. Še ena zadeva pri Axis Mundi je, da mi v naravi poznamo naravne Axis Mundi. Torej, so določena mesta v naravi, ker so energije tako močne, da vi, ko vstopite na to mesto, da ste avtomatsko povezani gor in dol. To so tudi v glavnem večina sakralnih objektov in svetišča, nekatere kapelice, torej veliko teh mest je v Sloveniji. Nekatera so močnejša, druga so manj močnejša. Mim grede, v svojih raziskovanjih sem prišel do ene zanimive ugotovitve, verjetno vas bo presenetilo, najmočnejša naravna Axis Mundi v Ljubljani je na mestu, kjer so sedaj zgradili džamijo. Vas preseneča? Ne, ti ljudje so vedeli, kam bojo postavili džamijo, zaradi tega so se tako dolgo borili za to, da dobijo dovoljenje ravno tam. Torej, kaj to pomeni? Ko bojo odprli, ko boste hodili v džamijo, se napajati z energijami. Zakaj pa ne? A mislite, da je to tako narobe? Torej, začutili boste, ko prijete notri, ker je tu naravno zelo močna energija. Pa takih mest je še tudi, seveda, tudi v cerkvah in marsikje. Jaz imam doma pred hišo ravno tako naravno Axis Mundi, zelo močno, tako da kar nekatere ljudi kar ziba, ko se postavijo na to mesto, pa še takih 15 krogov okrog hiše. To je naravno, to ni narejeno umetno, da se pa okrepiti. Vsako tako sveto mesto se da okrepiti in ljudje lahko ponovno to aktiviramo, ker nekoč, ko so imeli ljudje več znanja, kot ga imajo danes, ko se niso zanašali na tehnologijo, ampak na čutenje, takrat so bila ta energijska mesta aktivirana, predvsem mesta, sveta mesta, tako imenovana, ne? Torej sveta mesta. Sedaj, to je zdaj, za nekoga je sveto eno, za drugega je spet drugo. Ne? Recimo tam v Sibiriji, ko sem bil, tam je recimo vsako sveto mesto, to je recimo iz Sibirije na mongolsko-sibirski meji, tam je vsako mesto sveto, ki ima vodni izvir in vsako mesto je sveto, ki ima drevo. A vidite, tle na sliki ni bokve kaj dreves, ne? In valjda, da je vsako mesto sveto, ki omogoča preživetje. Ta šamanka je, tisti, ki ste brali mojo knjigo Med šamani v Sibiriji, to je šamanka, ki nas je spremljala, tam 24 dni smo bili in pred zadnji dan v ritualu, torej šamanskem ritualu, je prišla do mene, je snela svoj totem ali zaščito, ki jo dobijo šamani ob iniciaciji in je celo pokazati, nikomur ne smejo, nosijo, to je samo za njih. To jih ščiti in to jim daje moč. Snela je to dol, prišla do mene, mi dala okrog vratu in je rekla, duhovi so mi naročili, da ti to dam, da odslej ti to nosiš. Da? Torej, govoriti nisem mogel, koliko sem bil ganjen. Drugače pa, takšno je boljše imeti za prijateljico kot za sovražnico. Šamanke so se vedno bali v tej družbi. Šamanka je edina ženska v tej družbi, ki je ravnopravna moškim. Edina. Ker drugače tam je v tej družbi, je prvo moški, pa konj, pa potem ženska.
ja, in to odkrito tudi povejo, šamanke, ko so enkrat inicirane, takrat dobijo svoje mesto v družbi, tudi mož se ji ne sme upreti. Recimo ta šamanka je povedala, njen mož je sodnik, ko je bila inicirana v šamanko, ko je izvedel, da je inicirana v šamanko, se je zapil, ker je izgubil oblast nad njo. Tako. A vam je to kaj znano? Mislim, vsak, seveda si vsak po svoje to lahko predstavlja. Jaz predlagam, da gremo še enkrat narediti v kratkem postopku Axis Mundi. Verjamem, da ste nekateri med vami to prakticirali doma. Jaz sam osebno se vsako jutro, ko se vstanem, prvo, ne glede na to, kaj bom počel, običajno grem potem v pozdrav, naredim nekaj krogov pozdrava soncu, neke položaje iz joge, potem pol ure jogijsko dihanje in potem še najmanj pol ure meditacijo. Ampak prvo pomislim, ko stopim s poste dol, kako sem povezan z absolutnim božanskim čisto zavestjo in prizemljen. In v tistem trenutku, ko to pomislim, v tistem trenutku steče energija skozi mene. Takoj sem manj okorel, takoj se boljše počutim. Lahko imate tudi neko drugo tehniko, s katero boste to naredili. Nekateri pravijo, poznam take, ki mora enega kratkega spit, ko se vstane in takrat ga energija poživi. Tudi to je, veste, alkohol kot takšen je vir, alkohol nam daje energijo. Alkohol je energija, ki pa jo moramo pozdeje plačati. Plačamo jo pa z depresijo, s tem, da padamo nižje, na nižjo raven, kot smo bili prej in potrebujemo še enega kratkega, da bi se spet dvignili. Torej, to je plačujemo, torej plačujemo tudi z svojim zdravjem. Tu Axis Mundi je zastonj. In to je tako enostavno, da je zares neverjetno. Predlagam, da zapremo oči. Samo zavedamo se, vdiha in izdiha. Samo zavedam se, kako vdihujem energijo, zrak, svetlobo in jo ob izdihu širim skozi telo. Povem si v mislih, osvobajam se potrebe, da bi kontroliral proces in se popolnoma prepuščam. In sedaj pomislimo, popolnoma se kot bitje na vseh ravneh bivanja predajam na vzgor absolutnemu čisti zavesti božanskemu in se odpiram, da ta sila, ta zavest vstopa navzdol preko mene in me prizemljuje. In si povemo, brezpogojno sprejemam sebe, svoje telo, moškega ali ženske, svojo družino, državo, v katero sem se rodil, planet Zemljo. In samo začutimo to reko energije, ki teče iz absolutnega preko nas v Zemljo, ki povezuje sveto in profano, nebo in zemljo, nam daje toliko energije, koliko si je drznemo vzeti, uporabiti, nam daje ravnovesje zgoraj spodaj in, kar je zelo pomembno, občutek tukaj in sedaj.
In sedaj še vsi skupaj naredimo skupno Axis Mundi za celo skupino. In samo začutimo, kako nas ta energija spaja. Na tej ravni smo vsi enaki, vsi sproščeni. Vsi smo v redu. Vse je prav. Na tej ravni se vprašamo, kaj jaz lahko dam, ne kaj lahko dobim. Globoko vdahnemo in odpremo oči. Vidim, da nekatere malo glava boli. Tiste, ki vas glava boli, samo zaprite oči in si povejte, osvobajam se strahu pred novimi energijami in se popolnoma odpiram za pretok energije. Gremo naprej. Naslednje, kar sem vam od zadnjič ostal dolžan, sem samo napol naredil, ker je potem tehnologija odpovedala, in sicer prepričanja. Na kratko, zelo na kratko. Torej, prepričanja v resnici zelo zaznamujejo naše življenje. Na podlagi prepričanj zaznavamo svet. Vsak od nas zaznava svet drugače. Na podlagi tega, kako ga zaznavamo, tako ga tudi razumemo. Spet vsak od nas razume svet drugače. Kako ga razumemo, tako se odzivamo, in kako se odzivamo, tako na tak način si gradimo svojo prihodnost in torej naša prihodnost bo skladna tistemu, kaj smo prinesli odprej in tistemu, kar sedaj ustvarjamo. Torej, če smo sejali slabo seme in sedaj žanjemo nekaj, kar se nam ne dopade, od našega odnosa do tega, kar se nam dogaja, je odvisno, kakšna bo naša prihodnost. Torej, če to sprejmemo, da smo mi to posejali ali pa vsaj delno participirali v temu, potem bomo omilili učinke te slabe žetve, bomo lažje sprejeli in bo naša prihodnost drugačna, kot v nasprotnju, da se upiramo, obsojamo, poskušamo napadati, se maščevati, takrat bo naša prihodnost slabša, kot je sedaj. Jaz vem, da je to zelo težko sprejeti, vendar to tako deluje oziroma deluje še bolj grozljivo, kot jaz uspem sploh povedati to. Prepričanja, nekatera prepričanja so bila v naši preteklosti koristna, so bila morda potrebna za preživetje, danes jih ne potrebujemo več in zaradi tega je koristno, da se jih znemimo. Poskušam ne uporabljati besedo moramo, ker nič ne moramo, ker je itak vse prav tako, kot naredimo, samo bolj neprijetno nam bo. Ta prepričanja so nekatera ali pa večji del prepričanj je na nezavedni ravni, en del se jih pa tudi zavedamo. Naj, kot sem zadnjič, to sem pa že povedal, torej največ prepričanj prevzamemo nekje do 6. leta starosti, ko smo kot otroci popolnoma odprti, kadar še nimamo izgrajene osebnosti, da bi kritično presojali, kaj je v redu in kaj ni v redu. In torej vse vpijemo iz okolja. Staršev, vrtca, šole, iz medijev, televizije in tako naprej, danes preko interneta. Tako. In seveda nekaj prepričanj prinesemo tudi iz prejšnjih življenj, prevzamemo sproti, tako. Tako, zdaj pa ena zelo zanimiva torej, skica, ki jo bom zelo na kratko razložil. Te skice ne boste našli v
tistem, kar je napisano o čakrah v poljubni literaturi, ki je pisana tak za, bi rekel, za na splošno, za množice, ki je, kjer je napisano ezoterično znanje, tisto, ki je na voljo. Ezoterično znanje je pa skrito znanje, tisto, ki je bilo nekoč na voljo, samo elitam, elitam v smislu tistih, ki so se temu posvečali leta in desetletja in so potem bili inicirani v misterije, v to znanje. Torej, znanje o čakrah, torej tukaj je ena zelo zanimiva slika čaker. Jaz upam, da tudi od zgoraj lahko to preberete. Če pa ne, morda imate slabo karmo, ne vem. Žal vam zdaj ne morem pomagati, drugače bom pa skušal malo to razložiti, tako da bo razumljivo. Torej, znanje o čakrah izhaja iz vedskih časov, iz vedskega znanja, torej znanje, ki je po nekih ocenah 5000 let pred našim štetjem bilo zapisano, kdo ve, kdaj, katera civilizacija ga je torej prinesla na ta svet, konkretno iz Sankhya filozofije. V Indiji poznamo, mislim, da 4 ali 5 filozofij, ki so si med sabo zelo podobne, in to je iz Sankhya filozofije. Zelo nenavaden pogled na torej čustva in načutenje tukaj lahko vidimo. In sicer, večina ljudi, tudi jaz sem opazil tudi strokovnjaki, ki se imajo za strokovnjake, torej tudi psihologi, psihiatri in tisti, ki govorijo o čustvih, so malenkost pomešali lončke med čustvi in čutenjem. Čustva imamo samo dva. Ta se nahajajo na spodnjih 3 čakrah, torej čakra na presredku, čakra v spodnjem delu trebuha in čakra na solarnem pleksusu. Torej, to so prva je zemeljska čakra, zelo poenostavljam, seveda zdaj nimamo časa toliko. Prva je zemeljska čakra, ki nas prizemljuje, energijsko napaja žleze z notranjim izločenjem, žlezo z notranjim izločenjem, torej nadledvično adrenalno žlezo, ki je odgovorna za odziv na stres, za naše preživetje. Energijsko podpira vse organe, ki izločajo iz nas vse nepotrebno. Torej, blato, menstrualno kri, posteljico po porodu, urin, spermo, skratka, vse to podpirajo. In če prva čakra slabo deluje, če nismo dovolj prizemljeni, potem imamo lahko ob še nekaterih drugih pogojih, nepravilno prehrano, preveč stresa in tako naprej, smo lahko zaprti. Lahko imamo menstrualne krče, lahko imamo probleme z preranim izlivom pri moških, lahko, skratka, nam prostata slabo deluje in tako naprej. Torej, energijska podpora teh organov je slabša. Seveda, obstajajo tudi drugi vplivi in ne moremo samo reči, da je to edino. Drugi vplivi, ampak tega zdaj ne moremo vse govoriti. In na teh prvih 3 čakrah imamo čustva. Čustva so samo 2, kot 2 pola. Strah kot nizke vibracije, kot blokada življenja in ljubezen kot visoke vibracije, popolna odprtost in popolno brezpogojno sprejemanje. Torej, ljubezen kot taka v tem kontekstu ne potrebuje pridevnikov, ker je samo 1. Ljubezen je popolna odprtost, popolno sprejemanje vsega tako, kot je. To je sicer v naših življenjih največkrat ideal, ki se mu želimo približati. Ne? Ko bomo govorili, ne naslednjič, ampak zatem v januarju o partnerskih odnosih, bomo kaj več o tem povedali. Torej, to so čustva. Zgornje 3 čakre, grlena, to je komunikacija, upam si biti to, kar sem, upam se zavzeti zase. Pa zdaj, ker mi že bolj slabo grlena dela, moram malo spiti. Torej, to je naš um, naše misli, naše ideje in naše želje.
zgornje tri čakre, torej, govoril sem o petoj grleni, ta je komunikacija, potem je šesta čakra, torej kot tretje oko, kot videnje nečesa, kar je nevidno za naša čutila, običajna telesna čutila. In seveda najzgornja sedma čakra, najvišja, ki nas povezuje s nekimi višjimi dimenzijami, ki pa so ravno tako, torej čeprav so nevidne, so ravno tako stvarne, za nekoga prepoznavne ali jih pa čuti. In torej zgoraj porajamo ideje, spodaj jih pa podpremo z energijo. Torej, če imamo idejo, odločitev, željo in ni podprta z energijo, se ne bo nič zgodilo. Razumete ta mehanizem? Torej, nič se ne bo zgodilo. In ko združimo zgornje, recimo misli, ideje in spodnje, ki dajo energijo, kakšno energijo dajo? Takšno energijo, v kateri se mi nahajamo. Torej, če smo v energiji strahu, dobimo to energijo in podpremo našo idejo. Če smo v energiji ljubezni, torej odprtosti, dobimo to vrstno energijo in podpremo našo idejo. Potem pa dobimo na srčni čakri, ki je spoj svetega in zemeljskega, pa dobimo čutenje. Večina tistih besed, ki jih uporabljajo, torej ki so postale nekak splošne, pa jih uporabljajo kot čustva, to je čutenje. Čutim pa srečo, blaženost, bolečino, ljubosumje, krivico, radost, žalost, trpljenje, užaljenost in vzvišenost, na primer. In kako čutenje nastane? Tako, da omožimo um in čustvo. Torej, če imam v glavi, razmišljam, da želim imeti svojega partnerja samo za sebe, da moram kratiti svobodo, da se mora obnašati tako, kot jaz mislim in sem od spodaj v spodnjih čakrah v energijah strahu, potem se porodi čutenje ljubosumja. A razumete ta mehanizem? Če pa razmišljam, da smo si vsi enaki, da je ženska ravno tako enakovredna meni, ne tako kot tam v Sibiriji, ne, ker je še konj vmes, pri nas nimamo konjev na srečo, ne, ampak marsikdo bi rad imel vmes. Ne. Ja. Torej, potem pa in smo spodaj v čustvu ljubezni, torej odprtosti, potem pa ustvarjam, pol pa čutim mogoče srečo, blaženost. Z nekom lahko čutimo tudi blaženost, posebno v nekateri trenutki, in radost, karkoli. In na ta način lahko ustvarjamo oziroma si lahko razložimo, zakaj čutimo tako ali pa drugače. Seveda na podlagi čutenja, na podlagi tistega, kar čutim, pa ustvarjam svoja prepričanja. Smo rekli prej, prepričanja na nek način določajo, kako vidim svet in kak odnos imam do sveta. In na ta način torej, si ustvarjam prepričanja, če recimo razmišljam, da sem jaz najboljši, in ker sem najbolj izobražen, ker največ vem in sem spodaj v energiji strahu, potem lahko začutim vzvišenost. Torej, ali pa še, torej, tu je navedeno samo nekaj teh čuten, ki lahko prerastejo v taka ali drugačna prepričanja. Zanimivo je, da Greg Braden, jaz sem gledal posnetke predavanj, kada iz Tomaževih evangelijev, predvsem tistih, ki so jih našli v kumranskih spisih, torej pokaže posnetek in pokaže, kje je zapisano, da Tomaš v svojih evangelijih govori o podobni zadevi. Samo jih ne imenuje tako, kot jih imenujejo v Sankhya filozofiji. Torej, lahko sklepamo, da je tega še več in pravzaprav pridemo do tega, da bi verjetno v vsaki kulturi in v vsaki veri našo na nek način, če bi želel poiskati, bi našel razlago
zakaj in kako deluje spoj uma in čustev kot energije. Torej, če se tista slovenska ljudska najsosedu crkne krava, če samo razmišljam, ne bo crknila. Če pa to podprem s čustvi, to je pa energija, potem se pa lahko res zgodi, da bo crknila. Ne? Torej, razumete, upam, da razumete to. Ne? Seveda, mi, predvsem kot otroci, danes se bomo ukvarjali, v zadnjem delu bom govoril o tem, kaj si mi v času bivanja v maternici in kot mali otroci, kako nas to zaznamuje. Pa recimo otroci, ki so izpostavljeni prevelikem stresu, travmam, potem to svoje čutenje zablokirajo oziroma zaprejo, izklopijo. In potem starši rečejo ali pa v šoli, ja, zdaj je pa priden fant, ker zdaj je pa poslušen in priden. V resnici pa ne vidijo, da je iz tistega fanta, ki je bil preveč živ, iz tistega fanta, ki je preveč želel narediti ali pa tudi škodovati včasih, da je postal poslušen fant zato, ker je zaprl čutenje. Problem pri zapiranju čutenja je v tem, da kadar se zaprem za čutenje trpljenja, žalosti, potem sem zaprt tudi za čutenje tistih prijetnih stvari, kot so sreča, blaženost in tako naprej. In ti ljudje potem, ko odrastejo, nosijo te vzorce sabo in so zaprti, dobesedno ne čutijo nič. Ne zato, ker ne bi želeli, ampak zaradi tega, ker so te vzorce oziroma te zapore so naredili, da bi lahko preživeli, ko so bili čisto mali. Namreč otrok lahko preživi marsikaj, več kot mi odrasli, seveda se zapre in izklopi tiste mehanizme, ki jih tisto, kar ne more predelati. Torej, otrok tisto, kar ne more predelati, za tisto se zapre in potem vse eno preživi. Tako. Še eno stvar, potem pa gremo naprej in sicer tisto, kar mi čutimo in tisto, kar imamo na ravni čustev, to vpliva na našo psihologijo, na našo energetiko, na energije, na fiziologijo, torej na naše telo. Nije niti ene stvari, ki je mi ne čutimo, da se ne odrazi na naše telo. Torej, naša fiziologija se odziva na to in seveda, sedaj, če je nekdo izpostavljen dalj časa čutenju ali pa prepričanjem, ki so zelo škodljiva, potem je večja verjetnost, da bo tudi telo zbolelo. Torej, ker predvsem tudi zaradi tega, ker imunski sistem mi podpiramo iz srčne čakre in če smo nesrečni, potem imunski sistem deluje manj uspešno, torej je manj uspešen pri prepoznavanju bodisi patogenih bakterij, virusov, nekih mutiranih celic, ki jih telo proizvaja in tako naprej. Skratka, smo manj odporni za bolezni. Tako, gremo naprej. Aha. To je še od zadnjiš. Malo me zvija to, ampak bom počasi. Verjemite mi, do aprila bom obvladal popolnoma to vse, to tehnologijo in kar bo zame zelo koristno. Že za prvo predavanje je bilo v programu, se vam želel govoriti o kvantnih principih, vendar mi je zmanjkalo časa za to, pa bomo sedaj samo na kratko. Če zelo poenostavim, kvantni svet je vzporeden oziroma je drugi vzporedni svet z našim materialnim, realnim svetom. Torej, materialni svet je merljiv, z dosedanjimi znanstvenimi metodami dokazljiv, ta kvantni svet pa ni merljiv oziroma je merljiv pod določenimi pogoji z zelo sofisticirano tehnologijo in merljiv za tiste, ki obvladajo
to vrstne meritve, torej, to je seveda subjektivno, vedno je to subjektivno, kajti tudi, če nas je pet enakovrednih strokovnjakov na tem področju izurjenih, da vidimo energije, da jih lahko izmerimo v tem kvantnem svetu informacije, bomo po vsej verjetnosti se razlikovali pri opisovanju tega, kar vidimo. To je subjektivno in v tem svetu ni nič stalnega. Je pa to na nek način svet neskončnih možnosti. Torej, vse različice tega materialnega sveta obstajajo v potencialu, v programu in tisto, na kaj se mi fokusiramo, priključimo, tista zadeva ima večjo verjetnost, da se materializira. Torej, na nek način čutenje in prepričanja, to je jezik, s katerim se mi kontaktiramo, to je jezik, s katerim nastavimo postajo kot na televiziji program, ki ga bomo gledali. In najbolj Greg Braden govori o tem, da je sočutje, ampak zares sočutje, sočutje je na srčni čakri del empatije. Drugi del empatije je v glavi, tako da mi razumemo nekoga, razumemo, kaj se mu dogaja, ga poskušamo si to razložiti, na srčni čakri pa zares čutim bolečino, čutim tvojo bolečino, žalost, trpljenje, vse to. In čutenje je pravzaprav tista sila, ki nas povezuje z absolutnom. Seveda, čutim pa lahko, torej smo rekli prej, čutenje imamo pa različna. Lahko čutim jezo do tebe, pa se povezujem v tem kvantnem svetu, zelo poenostavljam seveda, v kvantnem svetu se povezujem z energijo jeze. Potem sem na nek način v rezonanci s tistimi ljudmi, ki so jezni. In čutim njihovo jezo in mi vsi skupaj smo potem v sinergiji in spotenciramo to jezo, recimo do določenih skupin ljudi, do določenih pojavov v družbi, do določenih, ne vem, karkoli se dogaja in to krepimo. Torej, tisto proti čemor se borimo, to krepimo. In zdaj v tej naši, recimo, družbi, v politiki, ker smo večina ljudi je nezadovoljna s tem, kar se dogaja, recimo, v politiki, te novi zakoni in to naprej, in mi pravzaprav jim pošiljamo vsi jezo, obsojanje, ne vem kakšno čutenje imamo do njih, to se krepi in oni so še bolj nesposobni. Torej, gledam zdaj, jaz se tako malo zabavam, pa malo opazujem, lahko vidim ljudi tudi v notranjosti in gledam sedaj ministrico za zdravje. Torej, njo podpira toliko sovraštva in jeze, da tudi, če bi bila sposobna narediti neko resno reformo, je ne bo naredila, ker je ne zmore, ker jo mi non-stop tepih pod nogami vlečemo. In potem, ker to ne zmore, potem se ukvarja ne s sistemsko ureditvijo zdravstva, ampak s tem, ali je živa meja prepušča dim cigaretni, ali jo bomo dali v zakon ali ne. In ali bomo dali take ali drugačne nalepke gor, ker je to pomembno za hudiča, ne? Na to potem ljudje zagrabijo, ne? Pa vse eno ji bojo ne kadivci odpustili, ne? Kadivci bojo pa rekli, baba zmešana, ne vem kaj, ne? Torej, žal je to tako. Torej, upam, da razumete ta mehanizem. To je malo karikirano, kar sem sedaj povedal. Vendar, dal sem primer, ki ga mi vsak dan gledamo, ampak takih primerov imamo neskončno. Takih primerov mi obsojamo vse po vrsti in ko jih obsojamo, jim dajemo energijo, ki krepi njihovo negativno plat. To se dogaja, ne? Recimo, sočutje, ko sem začel govoriti o empatiji, sočutje in ta del gor iz našega uma pa daje celotno empatijo ali rečejo duhovna empatija. Ta empatija pa nam pomaga razumeti zares nam pomaga razumeti svet okrog sebe, ljudi. Mim grede tako, verjetno ste slišali za zrcalne nevrone, o nevronih bomo pozneje, ampak samo v tem kontekstu. Torej,
Zrcalni nevroni so tisti, ki ustvarjajo v naših možganih nevronske mreže, povezave nečesa, kar se rabimo učiti, ko samo opazujemo druge ljudi, ko ga vidimo, da trpi, in vse to mi podoživljamo. Koliko premoremo, kakšna stopnja empatije je v nam, koliko premoremo te empatije, to je pa znanstveno dokazano, pa mi premoremo tudi več zrcalnih nevronov, torej smo več empatije, kar je logično, ne? Se lahko bolj vživim v tebe in te čutim. In poklici, kot so, ne vem, v medicini, sociologiji, torej v šolah ali pa kjerkoli, ti poklici zahtevajo zelo visoko stopnjo empatije. In seveda tudi, da se učimo. Torej, ker ko gledam druge, če imam dovolj zrcalnih nevronov, potem se učim od njih. To so recimo dokazujejo v športu, da lahko recimo testirajo neodvisne skupine. Eni recimo mečejo žogo na koš, drugi zraven tega še opazujejo, kako nekdo natančno meče na koš, tretji si samo zamišljajo metanje na koš in da so tiste skupine, ki si zraven še zamišljajo, tiste, ki samo opazujejo, so bolj učinkovite od tistih, ki samo fizično mečejo na koš. Zakaj je to tako? Zato, ker je to biološko potrebno v naravi. Zdaj, ker se živali učijo od tega, ko gledajo svoje starše in tiste iz plemena ali pa iz krdela, se učijo. In tudi mi to potrebujemo, s tem, da pri živalih ni nikoli problem, ker živali nimajo osebnosti, živali se ne obnašajo butasto in ne delajo nekaj proti sebi, proti naravi, proti nasprotju z evolucijo. Ljudje imamo pa cel kup takih stvari, ki nas omejujejo, torej naša osebnost. In seveda, zdaj, če je oče zagaman, pa mama igra vlogo žrtve, potem otrok to, ker to opazuje, otrok to vpija v sebe, ustvarja nevronske mreže in ko bo velik, tisto, kar se je Janezek naučil, bo Janez tudi znal in ima že gotove programe. Tako mi funkcioniramo. Torej, to toliko lažje razumevanje, kako to funkcionira. Ne? Med drugim, recimo, tudi molitev je nekaj, lahko bi rekli v tem kontekstu, seveda, je sredstvo, s katerim se mi povezujemo z božanskim, absolutnim, z božansko matriko ali pa kakorkoli to imenujemo. In tibetanski menihi pravijo, da je pri molitvi niso pomembne besede, ampak je pomembno doseči molitveno stanje zavesti. To pa pomeni popolno sočutje, popolno stopitev z absolutnim. Besede so pa nekaj, kar uporabimo, lahko pa tudi ne bi uporabili, pa bi bili ravno tako v molitvi. Da? To se je spomnil, ker je po mailih krožijo razne molitve, ki jih pošiljajo, pa ne vem, pa je napisal molitev ta indijanski poglavar, pa on indijanski poglavar in tako naprej, molitev, ki naj bi jo ponavljali vsak dan, napisana je pa na dveh listih, ne? Mislim, si predstavljate. Kaj to pomeni? To pomeni, da moram brati, da sem v umu, nisem pa v srcu, ne? Torej, enostavna molitev je čisto nekaj drugega, ne? Tako in nič, gremo mi naprej, da ne bom, da mi spet ne bo zmanjkalo. Tako, kadar, še eno zadevo bi bilo fajn razložiti in sicer, kaj to pomeni želja in kaj pomeni odločitev. Želja je nekaj, kar si recimo res želimo in če ni podprta z odločitvijo, z brezpogojno odločitvijo je malo verjetno, da se bo uresničila. To je praktično, recimo v terapijah. Ko sem nekoga vprašal, a si se odločil, da boš naredil vse, da bi ozdravel, pozneje bomo govorili o vseh teh stopnjah, pa pravi, ja želim si. To, kar si ti želiš, še ne pomeni nič. Pravi, ja želim si, ker sem medicina je odpovedala, ker mi so rekli, da mi ne morejo več pomagati.
Vse drugo, kar sem poskusil, torej ne deluje, zdravo se prehranjujem, zdravo živim, sprehajam psa in tako naprej, to ne deluje. Zdaj pride pa še k bioterapevtu kot zadnje upanje in si želi. Želja je nič s tem, kadar želimo nekaj realizirati. Z odločitvijo pa pomeni, da v podzavesti ustvarjamo program, ki bo mojo podzavest vodil v smeri realizacije. To še ne pomeni, da bom realiziral vse, ampak pomeni, da grem v to smer. Odločitev pomeni tudi prevzemam odgovornost za cel paket tistega, kar sem sprejel. Torej, cel paket. Torej, če si se odločil študirati ekonomijo, v tem paketu so tudi predmeti, ki jih ne maraš, so tudi učitelji, ki so zagamani, ki imajo morda neki višji namen, da te naučijo poslušnosti, potrpežljivosti, da se naučiš biti, torej se prilagajati ali pa karkoli. Torej, tudi taki učitelji imajo svojo vlogo. Ja? Valjda, ker jih nekateri pač potrebujemo. Ne? Torej, v paketu, ko vzameš partnerja, vzameš v paketu ne samo tisto sladko, tisto, kar je bilo samo za polizat, dokler se nisi oženil, ne? Ampak tudi tisto, kar gre zraven, tudi njegovo slabo voljo, tudi njegovo utrujenost, tudi njegovo vse tisto, kar je prinesel iz otroštva, iz svoje primarne družine, tudi njegovo mamo in vse to skupaj. Vse to gre notri. To je odločitev. In seveda, ko sprejmem odločitev, stojim za tem. Kolika je gotovost, da bo to realizirano, ne vem. To o tem govorijo vedeževalke, jaz pa govorim o tem, kaj narediti, da bo večja verjetnost, da to naredim. To je vedeževalka reče, ja, gospa, vaša ščerka bo doštudirala čez 5 let. Jaz pa na vprašanje, ali bo moja ščerka doštudirala, povem, ja, bo, če se bo učila. In seveda, gospe, se to ne dopade, ker bi želela dogotovost, ali bo doštudirala. Ne? Ker to je tako, veste, to je bistvena razlika v tem. Vedeževalke vidijo v resnici zelo veliko. Problem je v interpretaciji tega, kar povejo. Nekatere stvari so zelo neodgovorne, kadar jih izrečemo. Kadar rečemo nekomu, zbolel boš čez 1 leto. Zgodila se ti bo nesreča čez 1 leto. Če je ta, ki ti to pove, dovolj velika avtoriteta zate, če mu popolnoma zaupaš, potem se programiraš in obstaja velika verjetnost, da se bo to zgodilo. Pravilno je pa povedati, kaj moraš narediti, kako moraš živeti, kako delovati, razmišljati, da bo tvoje stanje čez 1 leto boljše. To bi bilo pravilno. Seveda, vedeževalke so veliko bolj priljubljene, kot sem jaz. One nič ne zahtevajo, one samo povejo. In ti zadanejo 20% in reče, ma to je božansko, glej, mislim, glej, kaj ta ženska zna. Ve, jaz pa rečem, morate, mislim, potrebno bo to pa to spremeniti, urediti odnose, spremeniti prehrano in tako. To pa ni najbolj, nisem toliko priljubljen, ne? Tako. Ja, to je tako. Ne? In terapevti, ki zahtevajo neke spremembe, niso tako priljubljeni. Mogoče še tle, kar smo že pri tem slajdu. Odločitev, da bomo nekaj, da bomo šli določeno smer, ne sme biti, da bi bila realizacija, stopnja realizacija večja, ne sme biti v kontekstu naših sebičnih želja, kaj bi moralo biti narejeno, da bom samo jaz dobil koristi od tega. Ne? Lazarev pogosto navaja v svojih knjigah, tisti, ki ste ga brali, in sicer govori, če želiš izvedeti, ali greš v pravo smer, potem razmisli, da to, kar počneš, je dobro za tebe, za tvojo družino, za skupnost, za planet Zemljo, za civilizacijo, za vesolje. In potem greš v dobro smer. Seveda,
tu znotraj lahko še voziš, levo, desno, ampak vseeno greš v dobro smer. Takrat dobiš tudi veliko več energije. Ali pa dobiš veliko več destrukcij, kadar si jezen na skupino ali na človeštvo, na državo. Takrat je torej tisto, torej zadnjič sem malo omenil karmo. Karma je torej dobesedno samoregulacija biopolja, tisto, kar oddajamo, se nam vrača, da bi se naučili drugače funkcionirati. In če sem jezen na enega človeka, dobim nazaj povratno določeno količino jeze ali pa destruktivne energije. Če sem jezen na skupino, dobim tega veliko več. Verjemite mi, jaz sem se ukvarjal v terapijah tudi s takimi, ki so prišli kot problem, so navedli, da vse, kar želijo rešiti pri državnih organih, od šole, administracijo v šola za otroke, pa do nekih zahtevkov in to, da se vse sfiži ali pa ostane v predalih. Ker imam možnost to pogledati, sem pogledal in sem povedal, gospa, vi imate v sebi strahovito veliko stopnjo obsojanja vseh organov, državnih organov, teh birokratov in tega. Ja, pa se to res, se pogledajte, kaki so, se samo plače dobivajo in tako. Torej, gospa, zdaj pa se vrnemo na kvantni nivo, ker so vse različice. Če obsojam državne uradnike, mislim najslabše v njih, oddajam to energijo, potem v kvantnem svetu, v svetu neskončnega števila različic izberem opcijo, državni uradniki si zaslužijo, da jih obsojam. Kaj delajo, da jih obsojam? Ja, vse sfižijo. Pozabijo v predalih, ne rešijo, rešijo negativno in tako. Če sprejemam dejstvo, da vsi ljudje delajo po svojih močeh, da so vsi zaposleni na, pač na teh mestih, kjer so, in da je enim res sistem omogoča, da delajo manj drugim več, potem v kvantnem svetu izberem različico, da se bojo oni odločali drugače. To je skoraj za neverjet, ampak verjemte mi, to tako deluje. Ne? In še nekaj, torej, če želimo neko izkušnjo, če želimo uspeti, potem moramo postati tisto, kar smo se odločili. To ne pomeni vizualizacija. Vizualizacija je mentalni proces, ki ga uporabljajo v psihologiji, v športu ali pa še kje druge. Tukaj gre za nekaj drugega. Postavim se v situacijo, da se mi je to že zgodilo. Naprimer, športnik, ki gre na olimpijske igre in ima veliko možnosti, da bo osvojil medaljo. Če ni sposoben začutiti v meditaciji, da je osvojil medaljo, je ne bo osvojil, verjamte mi. Torej, kaj to pomeni začuti? To pomeni, da ko zaprem oči, da vidim sebe na zmagovalnem odru, to pomeni, da v telesu čutim energijo, ugodje, vzhičenost, da začutim tist naboj znotraj tisti, ki ste bili športniki ali pa ste, veste, o čem govorim, ko začutiš to, na moja fiziologija tako deluje in od sebe dajem energije z tega zmagovalnega odra. V terapijah, recimo, Slavinski uporablja to, ta pristop, ko greš, ko imaš problem, zapri oči, kaj čutiš v telesu, kaj čutiš v srcu, kaj vidiš in kaj misliš. To pomeni, zajel sem celoten spekter vsega mojega bivanja na vseh ravneh in kaj čutim na teh ravneh. To je moje stanje. In ko grem nekaj spremeniti, zapri oči, kaj sedaj čutiš. Ali te še pogreje, ko se spomniš svojega bivšega partnerja, ki bi ga najreč na luno poslal. A te še pogreje v telesu, si še jezen? Ne več. Torej, to pomeni, da si na dobri poti, da razrešiš odnos, da se osvobodiš ujetosti v to. Upam, da razumete sedaj, kaj pomeni vizualizacija,
kaj pa pomeni, začutim, da se je to že zgodilo. In ne želim si in ne prosim in ne molim, naj nekaj dobim, ampak sem hvaležen, da sem to že dobil v tem času. Torej, hvaležen sem. Hvaležnost je ena taka energija, ki jo mi oddajamo, ki daje neverjetne učinke. Hvaležen sem, za vse sem hvaležen. Torej, karkoli se mi dogaja, sem hvaležen. Hvaležen sem za to, da imam topel dom, hvaležen sem za to, da sem si nabral veliko znanja, hvaležen sem za to, da lahko pišem knjige in jih dobro prodajam, hvaležen sem za vas, ki ste tukaj, hvaležen sem za življenje na koncu koncu. In sem za vse hvaležen, tudi za neko težavo, ki jo dobim, sem hvaležen, ampak verjemte mi, zares sem hvaležen, da sem dobil to težavo, da lahko na tej težavi pogledam, kaj je sporočilo te težave, kaj me mora naučiti ta težava in kaj je tisto, zakaj bom po tej težavi v boljšem stanju. In potem mi ne zmanjka nikoli. Ne, težav je vsak dan nekaj in torej lekcij imam vsak dan nekaj. Upam, da imate tudi vi težav, da se lahko učite vsak dan. Ja, pa to ni bilo cinično rečeno, ampak čist zares mislim, da imate. Upam, da imate. Okay. Še eno zadevo, ki je zadnjič nisem, to je bilo pa izziv in stres, to je pa nekaj, kar je kot eno od vprašanj, ki sem ga dobil, pa sem ga zadnjič odprl, potem smo samo na hitro nekaj povedali, torej, pa tudi za tiste, ki ste prvič danes prvič tukaj, torej, izziv in stres sta dva režima, v katerih mi delujemo. Zelo enostavno. Torej, takrat, kadar smo v izzivu, takrat je recimo, zadnji sem navedel primer, jaz sem, ko tu sedaj pred vami predavam, sem v izzivu. To pomeni, da strokovno obvladam, po vsej verjetnosti karmične diagnostike, malo od vas obvlada boljše kot jaz tukaj, ne, v tej dvorani. Zunaj pa seveda, ne, ampak meni je pomenilo, da sem tukaj, ta glavni. Potem obvladam komunikacijo, to pomeni za mene, uživam v tem, ko govorim, uživam v tem, ko nastopam. In uživam v tej energiji, ki mi jo vračate nazaj. To je užitek. Moje telo deluje optimalno, moja fiziologija. Zakaj? Ker nisem pod stresom, ampak sem v izzivu, intuicija mi dobro deluje, imam dovolj energije in sem povezan v Axis Mundi. To je izziv. Ta izziv, stopnja izziva ni za vse ljudi enaka in ne v vseh situacijah. Ker nekdo, za nekoga bi bilo že hudo, da mora povedati pred skupino petih ljudi nekaj, ne? Ali se pa nekaj naučiti, ali pa odgovarjati v šoli, ali pa na izpitu. V tistem trenutku, ko prestopimo mejo, ko ne zmoremo več, smo v stresu. Takrat se pa menja naša fiziologija. Takrat je komunikacija slabša. Zakaj? Ker ko sem v stresu, nisem v Axis Mundi in nisem odprt za intuitivne prebliske, takrat nakladam iz glave. Takrat govorim tisto, kar je naučeno v šoli ali pa kjerkoli, kar pa ni dovolj za videti celoto. In ker se tega zavedam, me grabi panika in sem v stresu. Torej, ne uživam, ker pač se nedobro ne počutim. Možgani, torej, če v režimu izziva delujejo, spet posplošujem, vsi naši možgani, pa jih delim samo na tri dela, če jih razdelim. Torej, na tisti, ki razmišljajo, na tisti, ki zaznavajo, srednji in na tisti primitivni, amigdale. Torej, možgani, reptilski možgani, nekateri rečejo, tisti možgani, ki so zadolženi za moje preživetje. Tisti možgani rečejo, energijo bomo odvzeli. To je tako kot v ministrstvih, veste. Energijo bomo odvzeli imunskemu sistemu, prebavnemu sistemu in še kateremu sistemu bomo odvzeli energijo, ker jo potrebujemo za odziv na stres, za tvorbo stresnih hormonov, za to, da se borimo in da bomo sploh preživeli. Ker v prvi vrsti, veste, je najprej preživetje vrste.
vrsta mora preživeti in tako deluje naša biologija. To je prvenstveno. Vse drugo, ali gremo v gledališče, ali to, ali ono, to ni za preživetje popolnoma nič pomembno. Ne? Torej, takrat nimam dovolj energije in takrat sem v stresu. Po vsej verjetnosti, če sem v stresu, bom slej, ko prej zbolel. Zakaj? Ker imunski sistem slabo deluje, ker mi prebava slabo deluje, ker ne vem, nimam dovolj energije in tvegam, da bom zbolel. In sedaj, tu sem zadnjič, mislim, se zaustavil, sedaj imam na izbiro. Če sem postavljen v službo, ki je za mene prevelik izziv, pa sem v stresu, ali se naučim, pripravim, da to obvladam, si seveda priznam, da tega ne obvladam, in bom sčasoma bil v izzivu, ali grem pa na nižjo službo, na nižjo plačo in to povem. Teh je pa zelo malo, ki bi pri nas rekli, šef, lej, oprosti, jaz grem dva plačilna razreda nižje, bom delal bolj enostavne posle. Wow, ne, ne, ampak bom strajal do konca, tudi če ne obvladam. Tu karkoli se zgodi. In seveda, cilj tega, smisel tega, kar sem vam povedal, je v tem, da mi razmišljamo, kako bomo premaknili to mejo, torej, to mejo tukaj med izzivom in stresom, kako bomo premaknili, da bomo dalj časa in lahko prenesli večje obremenitve, pa bomo še vedno v izzivu. To je pa tako, da delamo na sebi, Axis Mundi je že ena zadeva, da meditiramo, da molimo, da poskrbimo za prehrano, poskrbimo za počitek, poskrbimo za strokovni del, da se naučimo komunikacije in tako naprej in tako naprej. Torej, smisel je v tem. Si predstavljate, v kakšnem izzivu je pilot Boeinga, ko pristaja v neurju. Na Maderi, na primer. Tisti, ki ste bili, ste videli, kak zgleda na Maderi. Torej, ko so že ljudje kričali, ker smo mislili, da je gotovo. So že kričali tako, kot da pada letalo. In je uspel še vedno se dvigniti, pa še enkrat. Madera je tako daleč od kopnega, da se ne more vrniti. Torej, mora pristati. Pol steze je nad morjem, z druge strani je pa hrib. Si predstavljate, kakšno toleranco na stres mora imeti ta pilot? To so take vrhunce. Ali pa, kaj mora imeti en, ne vem, govorim na pamet, srčni kirurg? Ali pa, kterkoli, ne? Torej, kterkoli kirurg? Ali pa, čist navaden zdravnik družinski, ki se mora odločiti, ali vas bo poslal na preiskave, ali vam bo dal pa malo ansilana, da se umirite, pa da, ne, je tudi pod stresom. Na koncu koncu vsi mi smo pod stresom, tudi ko vozimo in tako naprej. Zato tega je, bi rekel, skoraj splošno priporočilo moje bi bilo, delajte na temu, da lahko stres obvladate, zaradi tega, ker živimo v družbi, kjer se stres krepi, ker smo vsak dan izloženi vse večjim, vse močnejšim izzivom, ki prehajajo v stres. Ampak zapomnite si, vsaka stresna situacija ima odziv v telesu. Zaradi tega hitreje zbolevamo. Pa bom zdaj malo zvišen. Tega na tak način vam stresa redko kdo razložil. Samo govorijo, stres je nevaren, osvobodite se stresa. Ne. Stres je v določeni meji potreben, da vrže telo iz ravnovesja, da se nauči postaviti zase. Stres, kako krepimo svojo sposobnost regulacije telesne temperature glede na zunanje okoliščine, tako da gremo na ekstremno vročino v savno in z druge strani v mrzlo vodo. Torej, prijetno, a pa savna tudi ni prijetna, je tudi stres, voda je tudi stres in mrzla. In tako krepimo, se adaptiramo. Če presežemo mejo sposobnosti adaptacije na stresne okoliščine, takrat bomo zboleli. Temu rečejo Rusi kontrastno ravnovesje med enim in med drugim. Ne? Recimo v športu, tist, ki več trenira,
tist mora imeti več regeneracije in počitka. V poslu ravno tako. Tist, ki je v službi bolj obremenjen, tist potrebuje več počitka, več regeneracije, torej morda masaže, meditacije in tako. Tist, ki pase ovce na Veliki planini, tist skoraj pa ne potrebuje meditacije in tist pa skoraj ne potrebuje masaže, pa ne vem kaj. Sploh, če je pameten, pa lepo počasi hodi gor in po tej planini in tako naprej. Torej, ker pa mi živimo v svetu, ki je velik izziv za nas vsakodnevni, potem je pametno delati na sebi. In danes bomo že začeli en proces, ki ga bomo na koncu delali, torej proces, ker se bomo vrnili v maternico od trenutka spočetja, maternica, štiri faza rojevanja in potem še tisto kratko obdobje, ko smo bili mali, majhni otroci. Torej, s tem bomo začeli. Kje začnemo? Tam, kjer smo prišli na svet. Ja, valjda. A ima do drug predlog. Tako. No, zdaj pa. Eno, torej, to vprašanje ste mi sicer tudi postavljali, ampak ker ga itak imam v programu, ne? Ker veliko vprašanj, ki sem jaz dobil po mailu je, bila sem na vašem prvem predavanju, ali mi lahko razložite, kako bom rešil, kje bom začela? Evo, tu. Zdaj sem dal gor. Tu začnete. In vprašanja, kako lahko razrešim svojo agresijo do očeta? Januarja. Torej, naslednjič, pardon. Ja. Torej, postopoma, verjemite mi, zaupajte mi, da imam toliko izkušenj, da vas bom peljal skozi to izkušnjo tega cikla predavanj na tak način, da boste imeli priložnost veliko tega pospraviti, razrešiti. Za tiste, ki pa ne boste uspeli vse, boste pa imeli na voljo, ko bo zmontiran, za prvo predavanje je že zmontiran posnetek, verjetno bo naslednji teden že na voljo in sicer ne povsem brezplačno, zaradi tega, ker pač zdaj Ogorevc ne deluje, nima samo več brezplačni predavanj in brezplačna predavanja na YouTube, ker to vse zdaj stane, potem bo en del tega brezplačen, drug del boste pa s kartico preko PayPala dali nekaj evrov, da rentate en teden, ali boste dali pa še par evrov več, da imate za celo življenje. Pa še za sosede, pa ne vem koga. Razumete? Na tak način bomo to naredili in boste lahko te procese ponavljali. Proces, vsak audio, video, zapis ali pa samo audio ali pa samo video in vsebuje tudi energijo, ki je bila takrat prisotna, ko se je ta proces odvijal. In je čisto vse eno, ali ste ta proces doma zavrtite, pa grete skozi njega, ali pa ste tukaj prisotni. Pa lahko še partnerja porinete noter v ta proces. Če vam bo uspelo, seveda, vendar, koliko vem, ste ženske zelo spretne v temu, da nas prepričate. Pa zakaj pa ne? Ne? Pa še mamo, pa staro mamo in tako naprej. Torej, kako začeti? To je, jaz temu rečem, celostni pristop. Stanem na žogu, bi rekli. Katanec bi rekel, stante na žogu. Morda tako jasno, ne, mal bi zabluzal okrog, ampak vseeno. Razmisliti, ali sem v težavah. Že tu ima veliko ljudi problem, ker sploh ne razmišljajo, ali so v težavah. Ker rečejo, potrpi, minilo bo. Zakaj pa niste, gospa, prišli že pred 10 leti, kad vas 10 let boli, migreno imate 10 let? Ja, 10 let. Zakaj pa niste prej prišla, se mislila, da bo minilo? Evo, to je. Tak smo Slovenci velikokrat, ne? Kdo mi lahko pomaga? Torej, v celostnem pristopu je, kadar so težave velike, kadar smo zares bolni ali telesno, običajno tisti, ki je telesno bolen, ima tudi težave z psiho, odnosi. Takrat je treba razmisliti, da je pametno uporabiti medicino, ki vlada vse to, torej na telesni ravni. Pametno je najditi nekoga, ki bo ugotovil vzroke na energijskih in informacijskih ravneh, pa če ta ne obvlada tisto duhovno raven, ker uredimo odnose,
najdemo še župnika. Seveda, to je zdaj vprašljivo, ne? Tist, ki ne verjame, seveda ne bo šel k župniku, ne? Čeprav naši ljudje, to je zanimivo, ne? Hodijo, čeprav so krščansko verni, hodijo v Novo mesto k hodži, ker hodža ve, kaj bo dela. Ampak jaz bi vam tako povedal, ne? Pa rečte karkoli, da nimam dovolj okusa. Jaz ne bi verjel tistim ljudem, ki so v celibatu. Ljudje, ki so v celibatu, a da niso dorasli temu, torej niso se tako duhovno razvili, da so lahko v celibatu, ti ljudje so zanikali življenje, ga zamrznili in torej ti ljudje nimajo stik z božanskim. Ker božansko je tudi spolnost, je tudi stik s telesom. In takim jaz osebno ne bi verjel. Ampak bi mu pa lahko. Ne, to je čisto moje mnenje, tako da ne bo kdo mislil, da je to absolutna resnica. Da ne bi kdo rekel, da je to aksiom. Ja. Tako, torej, vsi te nam lahko pomagajo. Sprašati sebe, a sem pripravljen začeti? Večinoma ne. Moj oče je rekel, ja ne grem k zdravniku, ker pol bo še ugotovil, da sem bolen. Ja, zares? In ni šel do zadnjega. Ne, dokler ni bil tako bolen, da so ugotovili, da ima pljučnega raka in da ni nobene šanse, da se mu karkoli pomaga. In ko je to zvedel diagnozo, potem je še samo rekel, kaj naj naredim, da bom čim prej umrl. Evo to. Torej, prej se pa ni dal k zdravniku. Ne? Kje začeti? Seveda, odvisno od težave. Če imate neko težavo, ki vam jo lahko reši splošni zdravnik, pojdite k njemu in vam rešil. Sicer jaz osebno mislim, da je medicina tista, ki mora najprej postaviti medicinsko diagnozo, ker je edina kompetentna, da to naredi. Verjemite mi, noben zdravilec, naravni terapeut, nima pravico in ni kompetenten postavljati medicinsko diagnozo. Lahko vam pa reče, torej tudi, torej jaz, dokaj sem delal, sem lahko zelo zanesljivo ugotovil, ali ima nekdo žolčne kamne, ker se to da energijsko ugotoviti. Ampak potem ne rečeš, imaš žolčne kamne, ne rabiš iti k zdravniku. Ampak pojdi k zdravniku in pojdi na ultrazvok. Ja pa moram čakati leto na ultrazvok, ali 6 mesecev. Potem daj pa 40 € in pojdi privat na ultrazvok, ker se splača to narediti, da pravočasno. Veste, tu smo ljudje, včasih jaz ne govorim o tistih, ki res nimajo denarja, ki so v stiski. Ampak ljudje, ki vozijo dobre avte, ljudje, ki imajo velike hiše bele, ljudje, ki hodijo na letovanja take kraje, kjer se veliko plača, pravijo, ne, za ultrazvok pa že ne bom dal denar. Razumete? To pa ne. Če bi pa televizija crknila, isti trenutek, torej za dnevnik že mora biti vzrihtana, ne? Ja, tako mi funkcioniramo. In seveda, na katerih ravneh delam na sebi. Tu pa seveda potem pridemo spet do tistega celostnega pristopa. Pa bom to se dotaknil najprej te piramide, se spomnite, oziroma tega trikotnika. Torej, celostni pristop je, kadar vzamemo kot izhodišče, da smo mi telesna, energijska in duhovna bitja. To pomeni, funkcioniramo, delujemo na vseh ravneh, čeprav se večina ne zaveda drugega kot tiste telesa, naše fiziologije in našega razmišljanja. To je vse na telesni ravni. In če je to izhodišče, potem lahko tudi začnemo razmišljati o tem, kaj bomo naredili na telesni ravni, torej od hrane, ki jo začnemo urejati, od telesnih vaj, od tega, da ponovno naučimo naše telo, da funkcionira tako, kot je nekoč funkcioniralo. To je pa klinična somatika. To je nekaj, jaz vam bom samo par besed povedal o tem. Tisti, ki želite, tipkajte v Google in boste našli vse o klinični somatiki. To je nekaj, kar
bi lahko rekel, če primerjam bioterapijo, ker terapevt naredi nekaj brez da najde vzrok in samo manipulira z vašimi energijami in karmične diagnostike, ker vam v karmični diagnostiki, pa še nekaterih drugih metodah, kjer se išče vzrok za težave, je pomembno najti vzrok in potem delovati na vseh ravneh. Tako je klinična somatika v primerjavi s fizioterapijo, manuelnim raznim terapijami, masažami in razne vrste in tako, torej vseh od vzhodnjaških do teh zahodnih masaž, je klinična somatika nadgradnja vsega tega. Klinična somatika pravzaprav poskuša, vedno je to poskus, ki je tukaj zelo uspešen običajno, moje izkušnje, poskuša urediti neurejenost v našem gibalnem aparatu. Zelo poenostavljeno. Torej, če vzamem moj roko, torej tista mišica, ki se krči, biceps, je v tem primeru agonist. Zadnja mišica se mora raztegovati, je antagonist. In če deluje usklajeno, če ta mišica, ko se krči, ona druga je sproščena in popolnoma popuščena, potem sem delujem usklajeno. In zdaj si zamislite, koliko mišic imamo v telesu. In ljudje po prometnih nesrečah, po travmah, recimo ženska, ki je bila posiljena, je razvila čisto drugačen model gibanja, so prednje mišice, to je tako imenovani torej rdeči refleks, rdeče luči, ker se skrčijo vse prednje mišice. Torej vse, karkoli imamo spredaj, se skrči. In možgani dobijo napačno sliko, kako te mišice delujejo. Torej, upam, da me sledite. In potem, tudi če razrešimo travmo posilstva, tudi ko razrešimo energijske blokade, moramo ponovno naučiti, zelo poenostavljam, ampak o tem si več preberte, ponovno moramo naučiti te mišice, da delujejo po veliki amplitudi, da se po opravljenem delu popolnoma osvobodijo, da so popolnoma sproščene in da spet funkcioniramo usklajeno, da je naš sistem urejen. Torej, isti princip, ko v karmični diagnostiki, ali oziroma podobni principi. Zatega je to meni tako blizu. Verjemite mi, da sem dal v teh 25 letih večino metod, do katerih sem lahko na teh prostorih prišel čez in da je to nekaj, kar je bistvena nadgradnja. Torej, z ene strani karmična diagnostika, in podobne metode in klinična somatika nad to. Torej, v klinični somatiki se sam s pomočjo vaj, ki te jih pomaga naučiti učitelj klinične somatike ali v zelo zahtevnih primerih terapevt klinične somatike, da ponovno reprogramiraš delovanje možganov vezano na torej, tisto, ki upravljajo z mišicami. Možgani so tisti, ki upravljajo z našimi mišice. Ne? In možgane pa lahko spreminjamo. To je tako imenovana neuroplastičnost možganov. Možgani imajo sposobnost, da dnevno menjajo nevronske poti, kot v računalniku vezje, po katerih potem tečejo impulzi in delamo gibe, ki so bolj ekonomični, bolj sproščeni ali pa pravilni, recimo v nekem optimalnem tehničnem modelu. Recimo pri tenisu udarec, če se ga ti narobe naučiš, torej so tvoji možgani ustvarili nevronske poti za ta napačen gib. In ta napačen gib, recimo, ti povzroča teniški komolec ali pa poškodbe ramen. In en takšen primitivni pristop k temu bi bil, dejmo, kar pogosto medicina naredi, ker so ugotovili, za teniški komolec je točno pripoj ene male mišice tu noter, jo kirurško prerežejo. Ful dobro. To je kot, da si zlomiš nogo, pa večkrat pa ti jo odrežejo, da si je ne boš več zlomil. In potem naredijo še nekaj,
moraš okrepiti te mišice roke in ramenske mišice, da boš močnejši, da se ne boš poškodoval. Če nimaš pravega tehničnega modela v glavi, če tvoji možgani niso sposobni optimalnega gibanja, potem boš z več vadbe naredil več škode in boš še hujše deloval. Si predstavljate to? Ne? To pogosto tako je problem pri kolenih. Torej, definitivno težave s koleni zraven seveda so še druge, ampak čisto na tej osnovni ravni. Če imam neusklajeno delovanje prednje mišice in zadnje mišice, potem bom imel preveliko napetost v kolenu in mi bo koleno skup stiskalo in bojo nastale težave, bolečine. In kaj pravi primitivni nastop, pristop, okrepiš mišice nog tako, enormno tako, da bo koleno močno. V resnici lahko jih okrepiš, najprej pa moraš reprogramirati. To so pa posebne vaje. In tega je, ampak ne bom, ker bomo to zabluzli, oziroma vi ne, jaz. Pa bom preveč o tem govoril, pa mi bo zmanjkalo časa. Ne? Torej, zelo eno poenostavljeno. Po vsaki nesreči, po vsaki travmi, psihični ali fizični, se pojavi potreba po temu, da ko uredimo v psihi, v energijah, da uredimo tudi naš sistem, da deluje optimalno, torej naše mišice. In potem bomo uporabljali mišice optimalno, bomo sproščeni, rabimo zelo malo, bistveno manj energije, ne? Kar je seveda spet v nasprotju z razmišljanjem nekaterih. Torej, telesno vadbo moram izvajati v čim težjih pogojih, da porabim čim več energije, da bom čim bolj shujšal, ker se nažiram. In to je pa, si predstavljate, pa jaz red, danes še nisem uporabil besedo butast, pa jo bom. Si predstavljate, koliko mora biti človek butast, da vadi več, da bi lahko se nažiral. Ker to v naravi to ne obstaja. V naravi nihče se ne nažira preveč, razen če ni ješ ali medved, ki gre spat po zim. In v naravi ne obstaja razen človeka nobena žival, ki bi delala stvari na težji način. Zakaj na težji? Da bi porabila več energije. V naravi ne obstaja, pa se imamo za bitje, ki je nad naravo, najbolj inteligentno bitje, v naravi ne obstaja žival, ki bi nabildala svoje bicepse, da bi se lahko v gledalo pogledala. Ja. Pa ne misli, da to nisem počel, ko sem bil mlad. Ja, seveda sem. Ker sem takrat imel fiks idejo, da bojo punce imele rajše, če bom imel močnejše bicepse, valjda. Ne? Ampak ve, imate še druge prioritete, ne? Zraven bicepsov. Ne? So še neke vrednote, ki jih cenite pri moških, ne? Da znamo pomivati posodo, pa take stvari. Žal pri meni te vrednote težko najdete, ampak ja. Prav. Torej, ne bom več v klinični somatiki. Tistega, ki ga to potegne, naj si prebere. Drugače je to ustanovitelj klinične somatike, je dr. Hana. Pred sto leti je on to vse vedel in je to postavil ta sistem, vendar pred sto leti je družba ni bila na ravni, da bi lahko to sprejeli. Niti stroka, niti ljudje. Dokler se ne pojavijo, dokler družba ne odraste, ne pride na določeno raven, nobena ideja ne more priti na vrh. Sej, Leonardo da Vinci je narisal helikopter, ne? Motorja pa ni narisal. Zakaj? Ker ga takrat ni bilo in niso vedeli, kaj bi, ne? Imel je pa idejo, ne? Torej, marsikdo je kaj pogruntal prej, zdaj pa prihaja to na površje in zdaj je temu prisluhnila, začela tudi stroka. Seveda, dokler bo to prišlo na medicinske fakultete, klinična somatika ali pa v šole za fizioterapevte,
bo kar nekaj Save preteklo še, ne? Ampak pomembno je, da, so to, da se to začelo izvajati v praksi. Tom v Brežicah dela Aleš Ernst, poglejte si, torej ERNS, Aleš. Kmalo bo več strokovnjakov, zato ker ima že šolanje na tem področju, dela tudi delavnice na tem, dela tudi z nekaterimi vrhunskimi strokovnjaki. Jaz sem globoko prepričan, da takrat, ko sem bil v timu, strokovnem timu Primoža Kozmosa pred Pekingom, pred olimpijskimi igrami in pozneje, da smo takrat poznali klinično somatiko, da bi njegov rezultat bil bistveno večji. Bistveno večji. Takrat nismo slišali za to. Pride čas, ne? Zdaj je za njega prepozno, ni pa za druge. Ne? Okay. Ampak samo te principi, torej, naučim se urejeno delovati in kontrolirano in zavedam se vsega, kar počnem. To je zelo pomembno. Kar počnem v glavi, kaj razmišljam, kaj se odločam in tudi fizično. To je ko primerjava, recimo, da hodiš po štengah na vzgor, lahko hodiš kot teliček, gledaš nekam zrak, pa se tu pa tam spotakneš malo ali pa tako, lahko se pa zavedaš vsakega dotika stopala s stopnico, se odrineš in drugega. Kadar to delam, da se zavedam, takrat ne uporabljam nepotrebne mišice, se zavedam tega in se programiram. In če nek gib izvajam dovolj dolgo zavestno, da se zavedam vsakega detalja, vsake mišice, ki jo vključim, se ustvarijo pogoje, da lahko ta gib gre na avtomatski režim, da ga delamo nezavedno avtomatsko. Šele takrat. Ne? Sicer to mi, ki smo delali v športu kot trenerje, to poznamo tudi iz nekih drugih virov, ne samo iz klinične somatike. Prav, zdaj smo na tem celostnem pristopu. Človek, ki je bolen, to se vam bo zdelo spet čudno, je kot, pa bom vzel prispodobo, voznika Formule 1. Bolni človek je voznik Formule 1. Zdravniki, fizioterapevti, terapevti, župniki, vsi tisti, ki mu bodo pomagali, so samo tisti, ki menjajo gume, štelajo motor, natankajo bencin, da bo on lahko vozil. Če voznik Formule 1 ne vozi, potem je vprašljiv učinek medicinskega tima in vseh okrog. Torej, to je ključno. Kakšen tim bom zbral okrog sebe? Takšen tim, ki ustreza tistemu, kar imam jaz v glavi. Če razmišljam, vsi strokovnjaki samo jemljajo denar, samo se želijo okoristiti. Če razmišljam, da so zdravniki nesposobni, če razmišljam, da so terapevti taki, ki nas se okoristijo, potem bom v kvantnem svetu, v različic, mnogo različic, se bom priključil na ta fajl, ta noter, kjer so nesposobni vseh vrst in bom okrog sebe zbral tiste, ki delajo napake, tiste, ki so, ne vem, ki me izkoristijo, tisti, ki bojo pozabili me poslati na preglede, tiste, ki bojo vzorec za analizo, ali je nekaj rakasto ali ne, pozabili v predalu 2 leti, pa bojo med tem že nekateri umrli. Torej, take bom zbral. Jaz na nezavedni ravni, ker je to moj svet, ker ta svet, kvantni svet, daje čisto vsem nam za prav. Čisto vsem pove, ti imaš prav. Glede na to, kaj imaš v glavi. Pa lahko nekdo reče, ja pa se jaz ne želim nobenemu slabo. To popolnoma nič ne pomeni. Odvisno, kako imaš ti prepričanje, kako stališče in take ljudje boš zbral. To je v športu ali pa ko je človek bolen ali pa kjerkoli. Torej najprej spremeniš svoja prepričanja, začneš razmišljati o ljudeh, da so v redu, spremeniš, ne deluješ več v strahu, nizkih energijah, ampak deluješ v visokih vibracijah, v ljubezni, čutenje ljubezni oziroma pretoka in potem je večja verjetnost, da bo k tebi prišli ljudje, ki bodo koristni za tebe.
Seveda, če si samo destruktivn, če obsojaš samega sebe, če si nezadovoljen s svojim telesom, svojim življenjem, ja seveda boš potegnil nase tiste ljudi, ki ti bojo pomagali ustvariti samo destrukcijo. Uničiti se. Ja pa se kaj si pa htel? A ne tako? Ja, kaj, če razmišljaš, nič ne velja, ja sem, ne vem, bedak, obsojam se, ker se nisem pravilno odločil, obsojam se, ker sem naložil denar v neke sklade, pa sem vse živo izgubil, ali pa, veste, jaz sem preiskoval, vedno nek raziskujem, ker me vedno to zanimajo, me neki fenomeni. Kdo so tisti ljudje, ki vložijo denar v neko verigo, ker jim obljubljajo 10% mesečne obresti? Pazite, to mora biti poseben folk, ker to vsak ne bo šel, ker tisti, ki ima samo malo pameti v glavi, bo razmislil 10% mesečne obresti, pa pol bi Trump uložil 5 milijard noter 10% na mesec, si predstavljate, kako bi bil bogat? Nekega dne bi rekel, to sevnico mi izrežite ven, pa pošljite tam gor, da bo Melania imela dom, da ne bo govorila tam nekje Amerika, ki je čudovita zemlja, mi smo mislili, da je tam nekje Amerika, si predstavljate, wow. Ne? Ja, tak to deluje. Torej, na telesni ravni poskrbimo za vse to, na energijskih ravneh imamo torej energijsko vadbo, kot so tai chi, joga, pa še kaj, ne, od tega sicer nekatere vadbe, kot so tai chi, joga, so vadbe, ki, pri katerih vadimo tako telo, energije in tudi duh. Kajti vse te vadbe, joga, tai chi in to, če nimaš te duhovne komponente, potem si pač ubogi, ne? Ti manjka nekaj, potem je to telovadba, ni pa tista ta prava. Torej, moraš imeti povezavo navzgor, moraš biti v axis mundi, moraš biti prizemljen, moraš energije voditi tako, da si stabilen, ko prideš iz tega ven, ker kaj ti čemi, s tem se jaz veliko krat ukvarjam, ker me pokličejo, ko gospa hodi na tai chi in pravi po tai chiju, imam pritisk v trebuhu, napihnjena sem, vsa v trebuhu, ja seveda, ker se ni prizemljila, ali ji niso povedali, ali pa ni poslušala. Veste, to ne pomeni, da če hodite na vadbo, pa nekaj niste naredili, kar je potrebno, to ne pomeni, da vam ta, ki je vaditelj, ni povedal. To lahko pomeni tudi, da ne slišim. Ne? Ker slišim, si po svoje predstavljam to, ne? Oziroma mislim, da vem. Ne? Pravijo v Ameriki, ne? Ena največjih napak, ko se nekaj začneš učiti, je yes, I know. Ker ti to te že zablokira, to si že pravzaprav omejen. Na informacijskih ravneh, seveda, urediti travme, vzorce, prepričanja, odvisnosti, take ali drugačne, mi se bomo o odvisnosti pogovarjali ne tokrat, ampak enkrat pozneje. In seveda, na duhovni ravni je tudi torej, odnosi do sebe, do drugih, do božanskega, absolutnega, kakorkoli hočete, sprememba našega karakterja. Torej, karakter je generalno gledano za mene moj odnos do vsega. To je moj karakter. In ni res, da se karakter da si izgradimo do, ne vem, 18, 20, 27 leta. Karakter si gradimo celo življenje. Na podlagi spoznanj, izkušenj in tako naprej si spreminjamo tudi karakter. Tako da jaz tu ne bi se drzno postavljati mejev. Ok, gremo mi naprej. Tako, svoje težave, to bomo šli zelo hitro skozi, ker to tudi preberete lahko, povsod to pišem v mojih knjigah, tako, mim grede, ne mi pošiljati maile, prebrala sem pol vaše knjige, a mi lahko prosim razložite, zakaj to nekaj, kaj ste s tem mislili. Jaz sem pol malo nasramen, pa rečem, preberte knjigo do konca, preberte še vse ostale knjige, ne rabite jih kupiti, ker so v knjižnici, preberte vse knjige dvakrat ali trikrat, potem me pa pokličte. A ni to normalno? Torej, ne mislite si, vsakemu posebej to razlagati. Nima smisla, ne? Torej,
Težave bomo lažje rešili normalno, če bomo sprejeli odločitev za razreševanje in odgovornost. O tem sem prej povedal. Če se osredotočimo na težavo, ki jo razrešujemo. Torej, ne moremo kar na splošno. To je, na primer, vam bom povedal primer. Jaz, ko sem, dokler sem delal še terapije, se jih tudi zdaj delam, ampak v okviru šole in tako naprej, ampak če pride gospa, ki ima, zakaj govorim vedno gospe, zaradi tega, ker 95% hodijo na te zadeve gospe, ne gospodje. Zakaj je to tako? To je, mislim, mogoče predmet. Mogoče bi lahko kdo doktoriral na tem, zakaj je to tako, ampak tako. In ima težki partnerski odnos, zaradi tega, ker je imela že prej 5 partnerjev in z vsemi je bila v konfliktu. Grema razreševati, gospa, vodim vas skozi proces, tak proces, ko bomo danes delali, in ozavestite vse, kar se je dogajalo s tem partnerjem, odpustite sebi, če ste bili jezni, užaljeni in tako naprej, in potem bom enega, pa bomo druga. In jaz padem, jaz kar v film padem noter in začnem je voditi. Nekako mi je čudno, po pol minute pogledam, ona me gleda. Mislim, gospa, a ne želite, da to razrešimo? Jaz sem že razrešila. Sem s njim rekla, odpustim vam in gotovo. Torej, ja, to ni dovolj. Zaradi tega, ker če te je nekdo 5-krat prizadel, pa drugi 10-krat prizadel, to obstaja kot motnja energije, informacija v naši podzavesti in to je treba ozavestiti, pogledati, sprostiti in usmeriti energijski pretok. Torej, da odpustimo. Jasno je, da je odpuščanje nujno potrebno, da bi razrešili neki travmatični dogodek. Odpuščanje pa ni tako enostavno, kot se zdi. Zaradi tega, kaj ti v ozadju jeze, užaljenosti, je lahko prepričanje, da bi moralo nekaj biti tako, kot je. Torej, če imam jaz prepričanje, da se moj partner mora obnašati tako, kot jaz zahtevam od njega, kar je pogosto tudi v slovenskem prostoru, potem, če se on ne bo tako obnašal, bom užaljen, prizadet, ga bom obsojal in mu ne bom odpustil. Zakaj? Ker sem prepričan, da imam prav. Torej, je treba še globje pogledati. In odpuščanje ni nekaj, kar delam, ampak je to trenutek. Torej, če delam, če odpuščam nekomu pol leta, potem ne delam nič, pol lažem. Če pa rečem, tem trenutku ti odpustim zavedno, ne glede na to, tudi če ti meni ne boš, potem je pa to stanje duha. To je stanje, v katerem sem jaz v stanju odpuščanja in tega ne bom več vlekel ven in sem svoboden od te energije. Torej, to je zelo pomembno. Danes bomo delali tak proces, ker ne bo potrebno še to, ne, ampak drugič pa že. Torej, natančno definiramo, definiramo problem in tako naprej. Ta zadnja točka je zelo pomembna. Torej, osvobodimo se potrebe, da iščemo krivce za vzroke za svoje težave. Če ostajate v tem, jaz sem žrtev, ti si kriv, ne boste razrešili. Lahko to zadržite. Torej, noben problem ni. Vi zadržite to prepričanje, jaz sem žrtev. Vendar problema ne boste rešili. To, da sem prepričan, da sem jaz žrtev, je pa lahko izhaja še iz globljega problema, prepričanje, da je svet krivičen. Prepričanje, da se krivica dogaja samo najboljšim. To je tisto krščansko, hudič napada največje vernike, tiste, ki samo molijo, tisti, ki so prijazni, tisti, ki živijo za druge, ki se žrtvujejo. Take hudič napada. Ne? Ampak ni res. Hudič napada, hudič kot princip, ne kot entiteta, to jaz ne verjamem, da je entiteta, kot bitje, ampak kot princip delovanja, da napada tiste, ki katerih v glavi v program ustreza te hudičovim energije. To je pa lahko obsojanje,
ker ti veste sami iz prakse, da so lahko najbolj verni ljudje, tisti, ki najbolj molijo, da so lahko hudičevi v tem smislu, da napadajo druge, da obsojajo druge vere, da imajo moralne, neke moralne norme, ker so si dovolili izmeriti, koliko je kdo moralen, vse druge napadajo, ne? In tako naprej. Torej, da je, to pa je hudičeva energija. Ne? In seveda, jaz bi rekel, ne moreš biti istočasno na programu RTV Slovenija 1 in 2. Si na programu božanske energije ali pa hudičeve energije. Eno in drugo težko, lahko šaltaš non-stop, ko so reklame in tako, ampak to ni to. Torej, če si v enem, si v enem, če si pa v drugem, si pa v drugem. Ne? Mi pogosto želimo oženiti te dve lastnosti, ne? Pa da bi lahko bili taki, ker imamo pravico to dogajati, ne? To narediti. In seveda, če smo prepričani, da so drugi krivi zunanjost kriva za naše težave, potem iščemo tudi rešitev pri drugih. To je problem. Ker pol je pa kriv, pol je pa dolžen moje probleme rešiti dohtar, ne? Pa pravi, moj dohtar je nesposoben, ker me že eno leto imam težave, pa je že zamenjal troje zdravila, pa še vedno nisem zdrav. On je nesposoben. Seveda, kaj si pa ti naredil? Kaj jaz? Pa on je strokovnjak, on mora narediti. Eni imajo tako razmišljanje. In če imaš tako razmišljanje, potem ti ni pomoči, seveda ne. Če pa razmišljaš, kaj moram jaz pri sebi spremeniti, kaj lahko jaz prispevam k temu, da tvorno sodelujem v zdravljenju, da prevzamem odgovornost, da začnem, torej kljub temu, da zdravnik nima časa za mene, ja seveda, ima 5, 7 minut, 10 minut, ne vem koliko jih ima, ampak on se nima časa pogovarjati s tem v mojem načinu življenja, v mojem prehranevanjem, v mojem počitku, v mojih odnosih in v tem, kdo to naredi, ja, jaz naredim to, kdo pa drug? Zdravnik bo pač naredil tisto, kar je. In verjemite mi, da bi tu pa bi jaz predlagal ministrstvi, da v zdravstveno reformo da take člene notri. Ne? Da bo zdravstvo veliko bolj učinkovito, če bomo mi začeli skrbeti zase, če bomo prevzemali odgovornost zase, če bomo preventivno delovali in tako naprej, tu pa lahko naredimo veliko, pa bo zdravstvo stalo pol manj. Pa bo zdravniki bolj uspešni, pa bojo lažje delali, pa ne vem kaj vse, ne? Tu pa, ampak tega se nihče ne dotakne. Veste, to je, Lazarev je napisal v eni knjigi, da se medicina, seveda, ne vsa medicina, jasno, en del medicine, tist uradni, na najvišji ravni obnaša kot voznik avtomobila, ki je na terenu zašel. In torej iz cilja je skrenil nekam in je zašel. In je vprašal kmeta, kje je moj cilj, pa je rekel kmet v to stran. Ta se pa pelje še naprej v desno in pravi kmetu, se ni problem, se imam močen motor v avtu. In potem pravi kmet, ja pa greš na sprotno stran, tudi kante bencina imam rezervne s sabo. Seveda, ker, ampak kaj je medicina? Medicina je odraz nas, odraz našega povpraševanja za temi uslugami in na takšen način. Ravno tako se dogaja tudi na področju naravnih terapevtov, torej na zdravilstva, naravnih metod, ker bi ljudje radi, če so pri zdravniku dobili aspirin, tu bi radi pa ezoterični aspirin. Torej nekaj, kar bi po istih principi delovalo, da te odmah glava boli, neha bolet, ne pa da bi ti nekaj spremenil pri tem. Verjemite mi, tisti, ki hodite v službo, če vas popolne, ko prijete v službe, boli glava in se samo spomnite, kaj vas je znerviralo dopoldne ali v odnosu do, ne vem, sodelavcev, šefa, do strank, do karkoli in ko se spomnite tega, ko to razrešite, vas bo nehala glava boleti. Jasno, če ni kaj, če imate tumor, seveda ni nujno, da bo to nehalo, ampak večina primerov je tak. Tako. Še imam čas. Kaj je proces transformacije? Kaj tukaj v tem kontekstu razumemo kot proces transformacije? Nekaj od tega bomo tudi mi sami delali.
Torej, v procesu transformacije spreminjamo informacijsko-energijske strukture znotraj nas. To nasprotno od tega je, nekateri terapevti, tudi sam sem nekoč pred 20 leti tako deloval, imajo v glavi program, da lahko zdravijo tako, da iz ljudi pulijo slabe energije in dodajajo dobre energije. Ne? Kar je, ne bom uporabil to besedo, ker sem zadnjič bil kregan, da preveč krat govorim butasti, pa taki, pa onaki. Pa se zdaj sem vam povedal. Ne? Torej, to je nima smisla. Bom bolj prijazen do tistih, ki tak dejo. To nima smisla. Smisel je v tem, da mi naredimo nekaj, da to, torej, če vzamemo samo eno zadevo, nek travmatični dogodek, recimo, ženska je bila posiljena, to je dovolj travmatično in dramatično, da je nastala podzavesti, nastal je nek program strahu pred moškim, nastala je kot kepa energije, informacije, ki blokira delovanje rodil in potem se ne bo odprla do moškega, bo imela ginekološke težave in morda ne bo mogla zanositi ali pa karkoli, to je blokada. In da bi to blokado odstranili, ni dovolj, da vam nekdo puli ven slabe energije in dodaja dobre energije. Ktere dobre energije? Eni pravijo, da božanske energije. In da vse, kar počnejo, je v redu, ker delajo tako, kot Bog hoče. In zdaj si pa zamislite absurd. Naj se zgodi tako, kot Bog hoče, ampak tako, kot sem jaz rekel. A si predstavljate, ne? Torej, popolno nesmisel, ne? Torej, je treba nekaj narediti, v tem primeru peljati skozi proces, ozavestiti, odpustiti, se razrešiti strah, sprejeti sebe in se bo sprostila ta energija in imamo večjo verjetnost, da bo ta ženska prišla v neko normalno stanje, da bo lahko zaživela, da bo čutila sebe, da bo živela. Pa takih seveda je veliko, ne? In seveda v ta proces transformacija ima torej namen vzpostaviti energijsko pretočnost, reprogramiranje, torej če sem do sedaj deloval tako na ta način, pa sem se pripeljal v nerodne situacije, se prizadel, potem spreminjam ta svoj odnos, spreminjam razmišljanje, spreminjam prepričanje, da bo to delovalo drugače in seveda spreminjanje odločitev. Ti nekateri procesi se dogajajo samo po sebi. Torej, če nič ne naredimo, nas bo življenje pripeljalo v tem ali naslednjih življenjih v situaciji, to je evolucija sama, da se bodo zgodili procesi transformacije, da bomo neke stvari presegli, da bomo drugače funkcionirali. Potem transformacije se velika dogajajo v situacijah, ko smo traumatizirani, nesreče ali pa karkoli takega se nam zgodi, kadar smo vzhičeni, preveč veseli, na kaki gasilski veselici. Jaz izhajam iz krajev, ker so gasilske in lovske veselice stalnica in največji kulturni dogodki v kraju. Ne? In ja, tako je, ne? Ampak mislim, da velik del Slovenije se na ta način zabava. Lahko ravno tako, ekstazi, ki jo doživimo na kakršen koli način, ali je to velik adrenalinski naboj, ali je to, ne vem, milijon evrov na loto, ali je karkoli, se lahko zgodijo procesi transformacije, ozavestimo. Potem, kadar spoznamo nekaj, torej, če nekdo, to vam pa zagotovim, da se dogajajo transformacije same po sebi na ravni skupine, če je stik med tistim, ki predava in skupino dovolj dober, da prihaja do rezonance oziroma do sinergije na višji stopnji, potem je prenos teh informacij dovolj kvaliteten, da se lahko zgodi, da nekdo, ki sliši, pa je predtem bil prepričan, da ima pravico obsojati, zdaj pa sliši, da je obsojanje škodljivo za njega, da nima pravice obsojati, se lahko zgodi transformacija. In marsikomu se zgodi transformacija. Ko preberemo nekaj, torej dobra knjiga, predvsem moja, ne? Ja, zakaj pa ne, ne? Mislim, jaz se ne upam to priznati. Ja, dobre knjige imam. Pa še veliko je dobrih drugih knjig, jasno. Še veliko boljših.
Ampak, ja, knjiga, če prebereš pravo informacije, knjiga ima sporočilnost. Pa ne samo te ezoterične knjige, ne samo priročniki, tudi romani, kultura nasploh, vse vrste kultura, umetnost, vse to vpliva na nas, da se znotraj nas dogajajo transformacije, da postajamo boljši ljudje, da postajamo bolj povezani in tako naprej. Ne? Torej, vse to vpliva. Meditacije, kontemplacije in molitev. Torej, meditacija, približno že veste, kaj je. Kontemplacija, kadar pridem v stanje, neke vrste stanje meditacije in si vzamem kot idejo, da razmišljam o neki ideji, o nekem bitju, na primer o Jezusu, o Mariji, o Allahu, o čemerkoli, in to vrtim v sebi, to mantro, ure in ure lahko, meni jih kontemplirajo dolgo in to zelo vpliva na nas. Takrat se porodijo nove ideje, takrat se bolj povežemo z božanskim, takrat torej dogajajo se velike spremembe. Ali pa molitev, ampak molitev ne, Bog, ti si samopostrežba, jaz pa pridem in kupujem pri tebi. 5 očenašov dobim jabolka, 10 očenašov dobim to. Ne, ampak Bog v tem kontekstu, ko ga jaz razumem, torej neskončna, absolutna zavest, energija, ki je samo na volju, da pokasira tist, ki se priklopi na to. In molitev služi temu. In je povsem vseeno, v katerem jeziku, povsem vseeno, v kateri veri, torej molitveno stanje zavesti. Seveda tudi verski in magijski obredi so lahko močna transformacija. Med verskimi in magijskimi obredi ni velike razlike, veste. V starem Egiptu so imeli versko magijo, kjer so delali obrede, magijske obrede, ker so pač naredili tisto, kar so želeli narediti, se povezali, vplivali na ljudi in tako naprej. Seveda, neke vere so potem samo iz teh obredov, povezani z nekimi poganskimi obredi, so prevzele tudi maše ali pa kakršenkoli obred, ki se v bitu ne razlikuje veliko v samem postopku, ampak v uporabljeni simboliki, namenu ali pa karkoli. Ne? Seveda, vsaka vera, ki pride na mesto tiste prejšnje, ono prejšnjo razdasi za hudičevo ali pa ne, škodljivo ali pa ne vem kako, ne? In kar naenkrat je magija postala škodljiva. A večina magijskih obredov smo prevzeli. Ne? Ampak nekje v svetu tudi danes deluje magijski obredi in z magijo ni nič narobe, če jo uporabiš za spremembo sebe, da bi bil boljši človek. Če pa magijo uporabiš za to, da bi spremenil druge, da bi bili boljši, potem je pa to črna magija. Ampak tudi molitev je črna magija, če jo uporabim za to, da molim za to, da bi moji topovi ubili čim več sovražnikov, če molim za to, da bi se drugi spremenil in če molim za to ali ono ali tretje. Isti proces. Torej, ni nek proces ali pa nek obred ni tisti, ki določa, a je nekaj hudičevo ali pa božansko, ampak način uporabe tega. Torej, način uporabe, kako bom uporabil ta obred, lahko ga uporabim tako, da je dober za vse, lahko ga pa uporabim tudi na način hudičeve energije, da pri maši povem, koga morate voliti na volitvah, proti komu morate biti, za v kako stranko se morate vključiti, to je pa potem hudičev obred, ne? Ali pa črna magija, bi lahko rekli. Ne? In nekateri duhovniki celo to odkrito priznajo. Jaz sem bil na pogrebu tam v naši vasi, kjer je prišel en duhovnik od drugod in je rekel, glejte, tle so mi iz škofijske konferencije je pokazal list, naročili, da vam to preberem, koga morate voliti. Je rekel, jaz vam bom to prebral, ker moram, ker sem v tej službi, ampak se ne strinjam s tem, nasvidenje. Ne? Torej, tako, ampak to je spet moje razmišljanje, jaz upam, da nisem koga prizadel s tem, moj namen ni bil prizadet, ampak razmišljam na tak način in torej, to. In seveda, vodeni procesi, bodi si, da so to hipnotične ali nehipnotične regresije.
skozi katere vas lahko kvalificirani terapevt vodi do tega, da vidite, kje so vaši vzroki, da vidite, kje ste se zaciklali, da vidite, kaj ste prinesli iz prejšnjih življenj, da vidite, kaj se je dogajalo, ne vem, pri porodu, da vidite v otroštvu, ki se ga ne spomnite in tako naprej. In ozaveščanje tega vsega tega, razumevanje tega nam pomaga, da se sprostijo energijske blokade, da drugače začnemo delovati, da nam je, da razumemo sedaj svojo situacijo in da se ne sprašujem več, zakaj moram jaz trpeti, kaj sem za hudiča naredil slabo in tako naprej, ampak da pridem v situacijo, ja, seveda, to razumem, sedaj pa se vprašam ne več, kaj je bilo narobe, ampak kaj naj naredim, da bo bodoče boljše. Tu pa mnogi pozabijo. Torej, v nekem trenutku se je treba nehati spraševati, zakaj, potem se vprašamo, kaj. Kaj moram narediti oziroma kaj bi bilo koristno narediti. Tako, še, gremo še par besed o tem. Torej, procesi so lahko manj učinkoviti zaradi, strokovno temu rečejo, antagonistična motivacija ali nasprotno delujoča motivacija. Torej, kot energija, ki deluje v nasprotni smeri, kot samo destrukcija. Pa bom to poskušal razložiti zelo na kratko na primeru športnika. Torej, nek športnik je bil na, za njega visokem rangu tekmovanja, recimo na svetovnem prvenstvu. Tam je iz nekega razloga kiksal, je bil bodisi anksiozen ali pa karkoli, nimajo izkušen in seveda pričakovanja so velike, doma, trenerji, starši in vsi skupaj. On se je zaprl vase, en del energije deluje nasprotno. In ko se ponovno pripravi za naslednje svetovno prvenstvo, če je pripravljen tako dolgo, toliko psihofizično pripravljen, rečemo temu, potem, če znotraj deluje ta nasprotno delujoča energija, ki je pa tolika, potem je on v resnici pripravljen samo toliko. Razumete? In ravno tako pri zdravljenju. Če je nekdo samo destruktivn, če se ne želi pozdraviti, če ne želi torej prevzeti odgovornost, potem so njegove sposobnosti samo ozdravitve bistveno zmanjšane zaradi tega, ker deluje energija v nasprotnem smeru. In mu nobena tehnika in nobeno zdravilo ne bo pomagalo, da se bo pozdravil tako, kot bi se tisti, ki prevzema odgovornost, ki sodeluje in tako naprej. Ne? Tako, kaj bi še tle pomembno. Pri vplivu, torej, procesi so manj učinkoviti, kadar imamo močan ali pa vpliv psihoaktivnih snovi, alkohola ali karkoli. Torej, jasno, da nekdo, ki je pod navlečen na antidepresive, te procesi energijski nasploh se ga ne bodo dotaknili v tolikšni meri kot nekoga, ki je čist od tega. Zatega, ker antidepresiv ti v resnici zablokira tvoje čutenje, da nisi ranljiv, ker je to njegova funkcija, vendar, ko zablokiram, smo rekli prej, ko zablokiram negativno čutenje, zablokiram tudi pozitivno. In potem sem bilka, ki jo zalivajo. Ravno tako alkohol, ker človek težko dojema neke stvari. Ne? Tako, in seveda, kadar procesi zelo težko stečejo, kadar je problem zelo globok, travma zelo globoka, recimo posilstvo je že taka travma, sploh v otroštvu, to pa zahteva, taki procesi reševanja posilstva pa zahtevajo še kaj več kot tak skupno vodenje procesov. Tu pa zahteva strokovnjaka, ki te bo znal, bodi si s tem, da ti direktno pogleda, kje je problem, pa te vodi, ali pa skozi nehipnotično regresijo, včasih tudi hipnotično regresijo. Ne? Pri nehipnotični regresiji se zavedaš, vsega, kar se dogaja, lahko vedno izstopiš, ne grem se več, pri hipnotični se pa v glavnem zavest izklopi in si na milost prepuščen terapevtu, ne? Ki seveda pelje proces, ne? Ampak da se zdaj tu ne zgubljamo. Tako, in seveda
tudi kadar je vzrok za težave nastal od trenutka spočetja, pa tam nekje do 3 let starosti, kar bomo danes delali. V tem obdobju se večina ne spomni, vsaj zavestno ne, kaj se je dogajalo, ima pa v sebi spomin na vsa čutenja, ki so se dogajala mami. Mama odnosu do očeta. Vse, kar je mama preživljala. Pozneje, vse, kar se je dogajalo v družini. Vse to nosimo v sebi in to bomo danes skozi proces, bomo... Torej, naš namen je, da en del tega spremenimo, popravimo. Napredek je že v tem, da sem se spomnil, da sem žen, ker ponavadi se ne. Pa včasih predavam 8 šolskih ur, pa mi začne glava boleti in se pol spomnim, da še ta dan nisem nič tekočine dal v sebe. To ni tako pomembno, to sem bolj tak dal. No, zdaj pa na to skico, na kateri jaz poskušam, kot to pa po vsej verjetnosti se zelo slabo vidi, ne preberete, torej tukaj je trenutek spočetja. Recimo, da je to trenutek, ko pridemo v ta naš svet, torej se rodimo staršem, ki smo si jih mi izbrali. Torej, mi si izbiramo starše, ne oni nas, in zaradi tega slabi starši ne obstajajo. So samo prijetni ali pa manj prijetni. Slabi ne obstajajo, ker smo si jih mi izbrali za potrebe doživeti določene izkušnje, ki jih potrebujemo v tem življenju. Tega so vsi starši so idealni za nas. In točno v ta pravo družino smo prišli. Tako, ne bom o tem veliko govoril, to si lahko tudi preberete. Ampak v tem trenutku spočetja, torej prevzamemo, ko ustvarjamo kot individualna zavest, kot duša, ustvarjamo svoje telo in psiho. Na podlagi izbrali smo si starše, ki nam bodo dali gradbeni material in načrt, po katerem, torej gensko zasnovo, iz katere bomo potegnili ven tisto, kar potrebujemo, da bi si zgradili naše telo. In genetska koda ravno tako obstaja na telesni ravni, fiziološki ravni in obstaja na tej kvantni, fantomski ravni, hologramski ravni, če hočete, ker ima tudi svoje informacije. In je na neke vrste hologram, v katerem je zapisano, program je kot zazipan dokument, ki ima 4 dimenzije. 3 fizične in 1 časovno. Torej, si predstavljate, kako mora biti ta program kompliciran, da ko pride do spočetja, da se dinamika razvoja mora dogajati točno ob pravem času, točno tako, kot mora imeti vsak barvo oči, lase in vse tako naprej, in vse to se mora dogajati. Predstavljate, kako je tisti, ki je ustvaril ta program, kako ga je popolnoma naredil. Včasih prije sicer do nekih napak, ampak v glavnem, dobro. Torej, od staršev prevzamemo to, od staršev prevzamemo tudi vse tisto, kar se je prejšnji generacija dogajalo. Dobro ali slabo. Torej, če je bilo dobro, prevzamemo dobre energije, če so starši bili dobri do drugih ljudi, če so naredili veliko koristnega za sebe in za druge in tako, to so ene energije. Če so pa moji starši razmišljali o tem, kako bi se ukoristili na račun drugih, razmišljali o tem, kako bi privatizirali tovarne, če so razmišljali o tem, kako bodo nekje zaslužili nekaj, pa da jih ne dobijo in tako naprej, torej dobimo pa druge energije. Vse to mi nosimo v sebi, verjemte mi. Sicer je v latentnem stanju, ampak lahko se aktivira v določenih obdobjih življenja, če tudi nam pade na pamet, da bi si ulastnili tovarno, na primer.
ali pa karkoli, ali pa kje ukradli, ali pa karkoli. Potem v tem trenutku pride, se združi tudi vpliv planetov, konstelacija planetov. Planeti so duhovna bitja, ki imajo svojo energijo in svoje informacije. In ti planeti nam dajo različne kvalitete, ki nam pomagajo izgraditi nas točno ta za potrebe tistega, kar bomo v tem življenju. Torej, če si je nekdo v življenju zadal z neke druge ravni, da bo olimpijski zmagovalec, potem bo imel postavljene planete tako, kot je potrebno za to. Torej, Marsa, ki daje moč, energijo, bo imel nadpovrečno dobrega in dobro postavljenega, ker sicer ne bo vrhunski športnik. In verjemite mi, ne moreš biti šampion, če nimaš tudi astrološko gledano pravo karto. Torej, ampak to ne pomeni, da boš postal, to pomeni, da imaš pogoje. To so sploh vstopni pogoji, da boš lahko razvil moč, hitrost, sposobnost, da boš nekaj naredil. Ampak močan Mars, močna energija, še ne pomeni, da boš dober športnik. Lahko boš tudi največji bandit na tem svetu. Kajti največji kriminalci so najbolj sposobni ljudje, spadajo med najbolj sposobne ljudi, imajo največ energije življenjske in tega naboja v sebi. Zakaj punce imajo rade kriminalce? Ker imajo močno moško energijo in jim lahko dajo tisto, kar rabijo. Ker en štreber, eden, ki komaj hodi in ima pa same petke, tist ni zanimiv za punce. Ja, valjda, da ne, mislim. Kaj to, punce ploskate ali fantje? Ja, ne vem, bilo je nekak srbežljivo. V tem času seveda tudi se združi tudi energija naše karme, tistega iz preteklih življenj, tudi vpliva okolje, v katere se rodimo, kolektivne ravni zavesti, bi rekel Jung, torej na tisti nezavednem kolektivno tiste informacije tudi pokasiramo, ne, in ni vseeno se rodiš v Indiji, v Sloveniji ali v Ameriki, ker so tudi vrednote drugačne, ne, in vse to skupaj. In vse to, ko se združi, sem prišel v ta svet, se najprej razvijam v maternici, potem grem pa skozi 4 faze rojstva, tu vas bom jaz danes peljal, in sicer jaz vas bom peljal skozi, od trenutka spočetja pa naprej, skozi to, kako se boste razvijali v maternici. Ne se bat, ne bom nikogar pustil v maternici, tako da... ja, lahko bi se nekdo zaciklal v teki situaciji travmatični, ki je mama doživela, kajti bivanje najprej je zelo pomembno samo spočetje, pogoji, v kateri sem bil spočet. Eno je, če sem bil spočet v ljubečem odnosu, v temu, da so si želeli otroka, v tem, da sta imela starša urejene zadeve, drugo pa je, da sem bil spočet slučajno, če sem bil nezaželjen, če sta starša v slabem stanju, torej zdravstvenem, pa že v štartu dobim te, Kitajci bi rekli, prenatalne energije, ki so na nizki ravni. Torej, že pridem v življenje eno stopnico nižje od povprečja in imam blazne težave, da se postavim na noge. In seveda, v času nosečnosti, zelo pomembno, kaj se dogaja mami. Torej, mama je tista, ki v času nosečnosti, pri porodu in potem nekaj let, največ do 3 let, vpliva bistveno na to, kako se bo ta otrok razvil, kakšne programe bo dobil, kakšne travme bo prinesel sabo, ki bojo potem delovali oziroma neke podzavestne programe. Očetje smo zelo pomembni v trenutku spočetja, ne? Mislim, da se strinjate, brez nas ne bi bilo, torej smo odigrali ključno vlogo, pa potem spet prevzamemo, ko otroku začne odraščati. Ne? Tako, prej je pa mama tista. In torej, če je mama imela v času nosečnosti težave, če je bila pod stresom, torej, če je bila večkrat pod stresom kot pod izzivom, je te stresne hormone,
To je ta, spostavi se, zelo ne bom vam veliko razlagal, ampak ta os, HHA pravijo, ne? Torej hipofiza, hipokambus, adrenalna žleza. Torej, kjer se izločijo, ker se je pade odločitev, izločili bomo stresne hormone in če, to, če je mama veliko krat pod stresom, potem je otrok tudi pod stresom in doživlja ta stres in doživlja vse poškodbe, ki sicer doživlja organizem, kjer je v režimu stresa. Tega je zelo pomembno, v kakem zdravstvenem stanju je mati, kakšen odnos ima do očeta ali pa z očetom. Seveda, tudi oče je odgovoren, ampak oče je odgovoren predvsem za to, kako se bo mama počutila. Ne pa, ne, nima pa toliko direktnega vpliva na otroka, zdravila, prehrana in vse to skupaj. Ne? Vse mislim, o tem vam ni treba govoriti, kako je vse to vpliva. Ne? Predvsem pa odnos matere in očeta. Spet, ena energija in eno se dogaja z otrokom, dobi vzorce, če je mati bila v dobrem odnosu z očetom, času nosečnosti, kot pa, če je oče, ko je zvedel, da je mati noseča, jo zapustil. Ali je pa rekel, naredi splav. Si predstavljate, v kakšnem stanju je mat, v kakšnem stanju je bila mati, negotovost, strah, kako bo sprejeta. Včasih so bili stigmatizirani, take, torej matere in otroci so bili stigmatizirani, ne? Če so, če je ostala mati noseča, ne? Izven zakonsko in tako naprej in tako naprej. In seveda zdaj še na kratko o teh štirih fazah poroda, ki trajno obeležijo nas torej, in to vpliva celo življenje nas. Torej, ta prva faza, ki je reče tudi arhetip nebes, torej, s tem se to zelo dobro razloži transpersonalna psihologija. Eden od avtorov je tudi Stanislav Grof, pa še so nekateri. Te faze sem na tak način prevzel od njih. Jaz sem sicer prej delal že 15 let take procese, ampak ne na takšen način, kot sem to zdaj od njih prevzel. Torej, arhetip nebes, to je preden so se začeli popadki, ker je še vedno to bitje, počuti se varno, počuti se kot vodno bitje, seveda, ker plava v tekočini, počuti se povezano, in zaradi tega arhetip nebes. Potem druga faza, jaz bom te faze vam govoril, ko vas bom peljal skozi. Druga faza, ko se začnejo popadki, arhetip pekla, brezupnost, brezizhodnost, stiska nas, zapirajo se v maternici arterije, pomanjkanje kisika, ne veš, kaj se bo dogajalo. Torej, kaos 100 na kvadrat pri mami, pri otroku. In če nekatere to, če predolgo traja, obeleži za celo življenje in so večkrat panični, kot bi bili sicer, kot bi bili, da je to, da je vse gladko potekalo. Ker nekatere ženske rodijo tako, ne? Gre in rodi, ne? Moja soseda gor na vasi, sicer v tistih časih, ko ni bilo prevoza avtomobilov, ne? Je rodila hčerko, tukaj staro ko jaz, ko je začela odtekati voda, se je vsedla na bicikl, se je pelala 6 kilometrov do Brežic v bolnico in je tam rodila. Ko je prišla tam, je že začela rojevati, bicikl je vrgla proč, ne, in gremo. Ja. Nobenih težav, nobenih dolgotrajnih popadkov, nobenih, ker je pač dan prej je pa še okapala na njivi koruzo. Ja. In seveda tretja ta faza, arhetip preporoda. Bitka za življenje dobesedno, materne čuste se odpre, začnejo nas pritiskati, ven pa spoh ne vemo zakaj. Pritisk je strahovit. Ne vemo zakaj. Zdaj si pa še zamislite, kadar so še včasih uporabili klešča, pa vakum, pa ne vem kaj vse in smo imeli blazne težave. Zaradi tega, ker nam to ostane notri. Torej, moje izkušnje iz regresij in vodenih procesov, da vsi tisti, ki so bili rojeni na tak način, in so odnesli, imeli travme v sebi in jih je bilo treba sprostiti. In seveda četrta faza, arhetip smrt in ponovno rojstvo. Torej, smrt je vedno tudi ponovno rojstvo. Torej, vse tisto, kar smo doživeli, ko smo prišli ven, osvoboditev, rezanje popkovine, panika, da ne bom mogel dihati, zadiham in se rodim
me dajo v stik z mamo ali me pa ne dajo, me pa odpeljajo nekam, ker sem nedonošenček, pa me ne dajo k mami in to je lahko strahovita travma, če se tisti, ki to počnejo, ne zavedajo dovolj, torej, kaj bi morali narediti. Ne? Otrok, novorojenec, pa tudi pozneje do 3 let starosti, potrebuje stik kožo na kožo, ker se takrat aktivirajo pri dojenčku receptorji na površini kože in če tega nima, če nima tega stika, te otroci se slabše razvijajo. Ravno tako to pri živalih. Ne? Pri živali, nekatere živali uginejo, če jih ne liže mama non-stop. Ne? Lepa, če nismo v stiku, imamo pozneje težave. Zdaj pa, da nas ne vržejo prej ven, bomo šli v proces in tisti, ki želite seveda, tisti, ki ne želite, lahko samo sedite ali pa zapustite prostor, sodelujete lahko, normalno, koliko želite. Lahko se vam ne bo dopadlo, pa boste odnehali. Če imate potrebo, da bi se zjokali, skričali, smejali, to naredite. To ni moteče za druge, nasprotno, s tem, ko se upamo izraziti tist čustveni naboj v sebi, tiste blokade, vplivamo na druge, da se tudi drugi upajo izraziti. Torej je to vsekakor prijetno, koristno. Tako. In predlagam, da zapremo oči. Izrazimo v sebi namen, grem v proces razreševanja neprijetnih dogodkov, travm, energijskih blokad iz časa od spočetja pa do rojstva. Začnemo se zavedati vdiha in izdiha. Ob vdihu zraven zraka vdihujemo tudi energijo, svetlobo, jo vodimo do srca in ob izdihu samo širimo skozi telo, kot občutek ljubezni do sebe, sprejemanje sebe, takšnega kot sem. Dihujemo svetlobo energijo in se širimo ob izdihu skozi telo. Mislimo si, da smo kot vreča brez dna, ob izdihu si povem, sproščam se in dobesedno pustim napetosti, da spolzijo iz telesa v zemljo. Dihujem svetlobo energijo, sproščam se. Telo postaja vse bolj sproščeno, lahkotno, energijsko vse bolj pretočno. Meje telesa se počasi zabriše, ob izdihu se začnemo širiti navzven. Postajamo vse večji in večji, razširimo se na dvorano. Širimo se naprej na Cankarjev dom. Na mesto, dihujemo svetlobo energijo in se ob izdihu širimo naprej na planet Zemljo. Pomislimo popolnoma se, združujem s planetarno zavestjo Zemlje. Dihamo z Zemljo. Širimo se naprej na Sonce, vstopimo
v središče sonca, vdihujemo energije sonca in se širimo v neskončnost, tako kot se širi sonce, ki ne vpraša, kdo si zasluži in kdo ne, samo daje. Vdihujemo in se širimo, dajemo. Širimo se še naprej v čisto zavest, absolutno božansko, tako kot to razumemo. In samo smo. Sem to, kar sem. Ehje, Asher, ehje. In sedaj si zamislimo, da se kot požarko svetlobe spustimo v trenutek spočetja. Trenutek, ko smo bili spočeti. Ves čas dihamo svetlobo in se širimo. Tudi če občutimo, da nas stiska, stiska nas samo na telesni ravni, v duhu smo neomejeni, svobodni. Samo pomislimo, premaknem se v času naprej, v starost enega meseca in samo začutimo. Začutimo utrip srca mame, dihanje, njeno dihanje. Povemo si v mislih, tudi če nisem bil zaželjen spočet slučajno, sebe brezpogojno sprejemam točno takšnega, kot sem. Hvaležen mami in očetu, da sta mi omogočila vstop v ta svet. Pomislimo, premaknem se naprej na konec tretjega meseca, ko duša zastalno vstopi v to bitje. Dovolite si začutiti to energijo. Ko se začnemo premikati, zaznavati svoje okolje, začutimo mamino dihanje, njen utrip srca. Premaknemo se naprej. Konec petega meseca nosečnosti, vse bolj se zavedamo sebe, okolja, mame, torej maternice, mame in tudi okolja. Povemo si v mislih, tudi če je mama imela težave v odnosu do očeta ali koga drugega, se osvobajam ujetosti v te energije. Samo dihamo in dovolimo, da se dogaja proces. Pomislimo, premaknem se na konec sedmega meseca nosečnosti. Vse bolj čutim sebe, kako se razvijam, telo se razvija.
pljuča se razvijajo zraven ostalih organov. Zavedam se okolja, torej maternice, vode, mame. Premaknem se naprej na konec 9. meseca, v čas, preden so se začeli popadki. In si dovolimo začutiti ta občutek miru, popolne povezane z mamo, z vesoljem, občutek nebes, nebeški občutek. To nosimo v sebi tudi sedaj, ko zavestimo, potegnemo na plano in se zavedamo, da mi smo ta božanski občutek. In sedaj si povemo, premaknem se v drugi del poroda, ko so se začeli popadki. Dovolimo si začutiti, imamo v spominu popadke. Začenja se pekel, brezupnost, brezizhodnost. Stiska nas, panika. Samo opazujemo in si dovolimo začutiti v telesu. Vse to imamo shranjeno v sebi. Ves čas dihamo svetlobo energijo in si povemo, kljub temu, da me stiska, kljub temu, da sem v paniki, brezupni situaciji, sebe sprejemam z ljubeznijo, v redu sem, z dihanjem svetlobe, zavedanje, občutka nebes, se sprostijo vse napetosti, ki sem jih dobil v tem delu. In se povem, premaknem se v tretjo fazo poroda, ko se ustje maternice odpre, ko nas začne pritiskati, smo zmedeni, občutek, da se borimo za življenje. Ves čas dihamo belo svetlobo, energijo in transformiramo vse te napetosti. Dovolite si začutite, kako počasi s potiskanjem drsite skozi porodni kanal. Tisti, ki ste bili rojeni s carskim zrezom, si dovolite začutiti, kaj se je dogajalo. Pridemo ven, najprej olajšanje. Osvobajam se travme, če so me z reflektori osvetlili. Dovolite si začutiti, ko so prerezali popkovino. In si povejte, osvobajam se strah pred tem, da ne bom mogel dihati. Osvobajam se travme, če sem se napil plodne vode. Osvobajam se travme zaradi ovite popkovine okrog vratu in sem svoboden
Globoko vdahnite in izdahnite, vdahnem življenje. In samo dihajte, svobodno dihajte. Dovolite si začutite, čutiti, ali so vas dali takoj mami na prsi. Začutite to ugodje, povezanost, hvaležnost. Če so vas odnesli v inkubator, si povejte, osvobajam se travme zaradi tega in panike, občutka, da so me odmaknili od mame, občutka, da nisem sprejet. Samo dihajte, dihajte s hvaležnostjo, da smo v tem življenju. Povejte si v mislih. Jaz vam samo predlagam odločitve. Brezpogojno sprejemam življenje, takšno kot mi je namenjeno. Brezpogojno sprejemam telo, ki mi je namenjeno, ki ga potrebujem za življenje. Telo ženske, moškega. Brezpogojno sprejemam vlogo ženske ali moškega v družbi, matere, očeta. Brezpogojno se odpiram za vse potencijale, ki sem jih prinesel v to življenju, kot danosti, nadarjenost. In brezpogojno se odpiram navzgor do čiste zavesti in se odpiram, da ta čista zavest kot osveta Axis Mundi poveže moje telo z zemljo. Tisti, ki imate glavobol ali pritisk v glavi, si povejte, osvobajam se strahu pred močnimi energijami. Vam bom pomagal to sprostiti. In se popolnoma odpiram za pretok energije. Odpiram se za življenje. V hvaležnosti, da sem razrešil travme iz tega dela mojega življenja. In samo pustite, da teče kroz vas. Samo teče. Nič ne rabimo razmišljati, nič si ne želimo, samo pustimo, da se dogaja samo po sebi, ko smo odprti navzgor do absolutnega in prizemljeni, dogaja se samo po sebi. Odpiram se za proces samo zdravljenja. In sedaj trikrat globoko vdahnite in polako odpiramo oči. Zadržimo to stanje zavesti, povezanosti navzgor in prizemljenosti. Vračamo se v ta realni svet.
Upam, da ste vsi v redu. Neke stvari, proces, ki, takšen proces, ko ga zaženemo, se potem lahko dogaja par ur, par dni, lahko se spostavljajo drugačni odnosi, lahko nekdo, ki je morda zameril staršem ali karkoli, se lahko sprosti. Naslednjič bomo delali starši. Sicer tu na področju našega, v delu našega življenja od rojstva pa tam nekje do 3 let, to sem sicer imel še v planu, vendar mi ne bo zneslo, ne bom odpiral te teme, bomo drugič. To je to. Podaljšali smo samo 15 minut, upam, da mi niste zamerili. Tako. To bi bilo vse. Zahvaljujem se vam, da ste me poslušali in lahko noč in dobro se boste.